Češ, čez našo uro predvideno za sejo, jaz predlagam, da mi kar začnemo, kdor se še ni priključil, se bo priključil. Najprej vsem skupaj, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, en lep dober dan. Jaz res srčno upam, da je to zadnja seja, ki jo moramo opravljati tako nadaljavo, da se bo epidemiološka slika tako na Koroškem, kot pa v celi Sloveniji izboljšala in da bomo lahko naslednjo sejo že naredili v živo, ki je predvidoma v mesecu marcu. Vsi jo v živo, seveda z upoštevanjem vseh priporočil NIJZ-a, ampak vseeno je bolj, če se lahko osebno srečamo, kot pa tako nadaljavo. Ampak verjamem, no, da bomo tudi danes hitro zaključili to sejo in sprejeli kar najboljše za nas. Dovoljte, da še poleg vas danes tudi lepo pozdravim vse naše poročevalce, novinarke in novinarke, seveda pa en prisrčen pozdrav predstavnikom državnega sveta, ki bodo tudi pri točki številka 1 nam predstavili potek sprejemanja oziroma priprave pokrajinske zakonodaje, kjer bomo seveda lahko povedali, kakšne so naša mnenja k temu, bom rekel, paketu zakonodaje, ki se pripravlja. Teda, ne bom zdaj poimensko, jih bom potem poimensko tudi predstavil, kdo vse bo sodeloval v razpravi, tudi vam en naprisrčna dobrodošljica in pa en lep pozdrav. Pa preden, da začnemo z samo sejo, bi jaz vas, glede na to, da vas vseh ne vidim, vseeno šel skozi tudi tokrat, pač nam nalaga obveza, da se o vsakem sklepu osebno izjavite, ne velja pritisk na gumb, zato tako je že praksa, vas pokličem in se tudi izjavite za ali proti, pa enako bomo tudi naredili za prisotnost, da vidimo, ali smo sklepčni in če lahko nadaljujemo z sejo. Pa vas kar pokličem, pa bote povedali. Jerneja Bošnik. Prisotna. Andrej Breznik. Tukaj. Helena Breznik. Prisotna. Peter Cesar. Peter Cesar. Še ni. Leja Čegovnik. Prisotna. Zdravko Dornik. Prisoten. Silvo Gros. Sem tukaj. Samo Janoška. Tukaj. Niko Erkolar. Videli smo ga prej, Niko. Se je, sem mikrofona nima. Izklopljen ima mikrofon. Ja. Prej smo ga videli, ja, da je bil ja. Albert Fotnik. Evo ga. Ja, tukaj. Zdravko Krajnc. Ja. Zvonka Marhat. Tukaj. Franjo Murko. Tukaj. Franc Pečunik. Tukaj. Jani Potočnik. Jani. Še tudi ni. Doktor Peter Pungartnik. Ja. Boris Raj. Prisoten. Danica Repas. Danica. Prej so javla, ja. Ja, se je. Tukaj. Je, Boštjan Rigelnik. Boštjan Rigelnik je sicer rekel malo zamudo, Simon Smolak. Doma. Doma, Branko Smrtnik. Ja. Martina Šisternik. Prisotna. Urška Štumfl-Prevorčič. Urška. Bila prej. Je bila, ni še se najavi. Vinko Vrčkovnik. Prisoten. Pa Marjan Žvikart. Ja. Tako, ugotavljamo, da se trije se niste javili. Peter Cesar, prisotni. Peter Cesar, ja, se pravi, ni se potrdil Jani Potočnik, Boštjan Rigelnik, pa Urška Štumfl-Prevorčič, ostali ste se odzvali. To sklepamo, da smo sklepčni in lahko nadaljujemo z sejo, pa bi najprej dal v razpravo zapisnik 20. redne seje, ima na predložen zapisnik, ki ste ga prejeli kdorkoli, kakršnokoli dopolnitev, je karkoli narobe zapisanega, kar ste razpravljali. Redo je. Če nima, gremo še enkrat skozi, da ga potrdimo. Jerneja Bošnik. Potrjujem. Andrej Breznik. Potrjujem. Helena Breznik. Potrjujem. Peter Cesar. Potrjujem. Leja Čegovnik. Potrjujem. Zdravko Dornik. Potrjujem. Silvo Gros. Potrjujem. Samo Januška. Potrjujem. Niko Erkolar. Sem za. Albert Kotnik. Potrjujem. Zdravko Krajnc. Za. Zvonka Marhat. Potrjujem.
Franjo Murko. Za. Franc Pečunik. Za. Jani Potočnik. Še ni. Dr. Peter Pungartnik. Potrjujem. Boris Raj. Za. Danica Repas. Za. Boštjan Rigelnik. Še ni. Simon Smolak. Za. Branko Smrtnik. Branko Smrtnik. Martina Šisernik. Potrjujem. Urška Štumfl Prevorčič. Vinko Vrčkovnik. Potrjujem. Marjan Žvikart. Potrjujem. Tako, s tem smatram, da je tudi zapisnik potrjen. Za današnjo sejo pa predlagam naslednji dnevni red. Pod točko številka 1. Predstavitev osnutkov pokrajinske zakonodaje, to je zakona o ustanovitvi pokrajin, zakona o pokrajinah, zakona o financiranju pokrajin in predlog sklepa o mnenju mestnega sveta mestne občine Slovenj Gradec. Predlagatelj te točke je Državni svet Republike Slovenije. Pod točko številka 2, osnutek lokalnega programa kulture mestne občine Slovenj Gradec za obdobje 2021-2024. Pod točko 3, osnutek strategije trajnostnega razvoja turizma mestne občine Slovenj Gradec in trženja turistične destinacije Slovenj Gradec za obdobje 2021-2025. Potem predlog letnega programa socialnega varstva v mestni občini Slovenj Gradec za leto 2021, predstavitev strategije razvoja Pohorja pod točko 5, pod točko 6 predstavitev podjetniškega centra Slovenj Gradec pod točko 7 predlogi komisije za mandatna vprašanja volitve in imenovanja, pod točko 8 pobude in vprašanja svetnic in svetnikov ter pod točko 9 premožensko pravne zadeve. Ima na ta predlog dnevnega reda kdorkoli kakšno dopolnitev? Peter Cesar. Potrjujem. Lea Čegovnik. Potrjujem. Zdravko Dornik. Potrjujem. Silvo Gros. Potrjujem. Samo Januška. Potrjujem. Niko Erkolar. Potrjujem. Albert Kotnik. Za. Zdravko Krajnc. Za. Zvonka Marhat. Za. Franjo Murko. Za. Franc Pečunik. Za. Jani Potočnik. Za. Dr. Peter Pungartnik. Za. Boris Raj. Kje Boris, ima izklopljen mikrofon. Boris Raj. Za. Danica Repas. Za. Boštjan Rigelnik. Simon Smolak. Za. Branko Smrtnik. Za. Martina Šisernik. Za. Urška Štumfl Prevorčič. Vinko Vrčkovnik. Potrjujem. Marjan Žvikart. Potrjujem. Tako, sklep. Pamo, da je dnevni red potrjen in lahko gremo na točko številka 1, to pa je predstavitev osnutkov pokrajinske zakonodaje. In pa dovolite, da na tem mestu res prisrčno pozdravimo predstavnike iz Državnega sveta Republike Slovenije, ki nam bodo podali uvodno obrazložitev in tu pozdravljam gospoda Kovšco, gospoda Golova, gospod Hafner, gospod Šašek, gospod Štembal in pa doktorja Brezovnika. Pa če ste z nami, bi mogoče kar dal najprej besedo predsedniku Državnega sveta, to je gospod Alojz Kovšca. Dobar dan, ste že prisotni na seji. Dobar dan, gospod Župan, lep dan tudi vsem svetnicam in občinskim svetnikom, pa seveda tudi mojim kolegom, ki se danes še nismo srečali. Najprej še enkrat zahvala za to, da imamo priložnost se danes pogovarjati z vami. V tej uvodni predstavitvi pokrajinske zakonodaje je naš cilj, da vas najprej seznanimo z osnovami te zakonodaje, potem pa, da poslušamo tudi vaša vprašanja, predloge, mnenja o tem, kar je do sedaj pripravljeno, tako da lahko osnutek, kot je zastavljen, korigiramo in ga po opravljeni javni razpravi v končni verziji najprej ponudimo še enkrat vam v presojo in ko dobimo strinjanje lokalnih skupnosti, kadar ga dobimo, seveda bi šli potem v parlamentarno zakonodajno proceduro. Če mi dovolite nekaj uvodnih besed o samem predlogu za ustanovitev pokrajin, tokrat je predlog nastal malo drugače kot v preteklosti. V preteklosti so se s predlogom ukvarjale politične stranke, tiste, ki so bile v državnem zboru. Vemo, da so vsi dosedanji poizkusi nekako se zaključili brez končnega uspeha, čeprav imamo
pokrajine zapisane v ustavi Republike Slovenije in čeprav so nas prav te ta zadnje razmere, v katerih živimo, do dobra prepričale, da je smiselnost ustanavljanja pokrajin bolj zdaj kot kdajkoli prej popolnoma očitna. No, na idejo ustanoviti pokrajin so prišli v Združenju in skupnosti občin Slovenije. Skupaj so to predlagali predsedniku republike, predsednik republike je pa zaprosil državni svet, naj kot koordinativno telo sodeluje pri tem, da skupina strokovnjakov pod vodstvom doktorja Boštjana Brezovnika pripravi osnutke zakonodaje. Državni svet pa naj bi bil umestnik med strokovno skupino in lokalnimi skupnostmi v smislu usklajevanja te zakonodaje, tako da bi potem prišla v parlamentarno proceduro brez kakršnega koli ideološkega predznaka političnih strank in da se ne bi zopet končala zaradi nestrinjanja posameznih strank v parlamentu. Skupina z načelu z dr. Brezovnikom je ta osnutek pripravila pro bono, se pravi za stoj, nihče ni bil z ničimer za to obsežno delo nagrajen. Delo je bilo pa res veliko in po mojem mnenju in mnenju stroke in tudi mnenju državnih svetnic in svetnikov je ta osnutek oziroma ta predlog veliko bolj dodelan, kot so bili dosedanji predlogi. Jaz bi pred samim začetkom našega današnjega pogovora rad izpostavil dvoje. Prvo, ta predlog, predvsem predlog teritorijalne členitve Republike Slovenije na pokrajine, je bil izdelan na podlagi znanstvenih analiz z več področij in več pogledov. Predlog predstavlja neke vrste znanstveno idealno členitev, predvideva do 100 tisoč prebivalcev v posamezni pokrajini, tako da bi bile pokrajine približno enakovredne ob nastanku in bi se lahko istočasno začele razvijati seveda vsaka v svojo izbrano smer, skladno z avtonomijo, ki jo dobivajo tako na gospodarskem, kmetijskem, pa recimo zdravstvenem, izobraževalnem področju. Nikakor pa ni naša želja, niti naša težnja, da bi ta osnutek veljal kot edino zveličavni, ampak glede na to, da so razmere na terenu lahko tudi drugačne od tistih v znanstvenih eksperimentih, želimo poslušati vaše želje, vaše usmeritve, tako da bo na koncu ta teritorijalna členitev taka, da se bodo z njo strinjale občine oziroma lokalna samouprava in kot takšno na podlagi konsenza bomo potem predlagali državnemu zboru. Tudi posamezne rešitve v zakonu o pokrajinah, glede pristojnosti, glede načina volitev organov, glede sedežev, glede imen pokrajin, niso dokončne, ampak so delovne rešitve in tu smo zelo odprti za vaša mnenja in predloge. Jaz sem dobil en občutek, da se vsaj po mainstream medijih želi v javnosti ustvariti ten vtis, da gre tu za neko administrativno usiljeno rešitev po principu vzemi ali pusti. To je daleč, daleč od tistega, kar smo mi hoteli, zaradi tega pa tudi se želimo z vami pogovarjati in se usklajevati. Torej, kot sem rekel, teritorijalna delitev je odprta. Tukaj je prostor za dogovore, prostor za potrebe in zmožnosti lokalne samouprave in to bo v vsakem primeru upoštevano. Druga stvar, samo ime posamezne pokrajine je bilo zopet predlagano strani geografov. Geografi so to predlagali kot neke vrste logično delovno verzijo. Mi v take podrobnosti nismo želeli dejansko zahajati v obliki končne odločitve, dokler se vi, ki boste tvorili kakšno pokrajino, o tem ne boste sami odločili. Isto je stvar notranje odločitve oziroma dogovora pred vložitvijo predloga, kako se bodo vaše pokrajine imenovale, kje želite imeti sedež pokrajine, sedež sveta pokrajine, sedež sveta županov, toliko o tem. Drugo, kot se večkrat izpostavlja vprašanje, ali bodo pokrajine občinam samo kaj prinesle ali jim bojo tudi kaj oduzele. Izhodišče za pripravo teh zakonskih predlogov je,
da se lokalne samouprave, se pravi občin, ne krni, ne v pristojnostih, ne v financiranju. Torej, občine ostajajo tako, kot so. Viri financiranja za pokrajine so drugi, kot so viri financiranja za občine in tega ne gre mešati enega z drugim. Če čisto preprosto povem, če bi zdaj pogledali recimo ta predlog, kjer ste vi uvrščeni v neko pokrajino, se sredstva, ki na občino dejansko na koncu pridejo iz proračuna, državnega proračuna, potem povečajo. Se pravi, občina dobi sredstva, kot jih dobi, potem pa pridejo tu še pokrajinska sredstva, ki se na nivoju pokrajine skladno z dogovorom sveta pokrajine razporedijo po projektih po posameznih občinah. Mislim, da je to pomembno razčistiti takoj na začetku, ker v nekaterih občinskih svetih so se bali, da bodo potem občinska sredstva romala na pokrajino in da občina ne bo razpolagala z svojimi sredstvi. Temu dejansko ni tako in naše temeljno izhodišče je bilo, da lokalno samoupravo nadgrajujemo, ne pa razgrajujemo. Jaz bi dodal še to, da ni nobene želje, niti prikrite, niti odkrite, da bi zmanjševali število občin. Nekateri so se ustrašili, da bodo s pokrajinami občine izgubile svoj pomen, da bodo zamrle oziroma da se bodo združevale. Ne, to nikakor ni bila naša želja, še posebno zaradi tega, ker so se občine v tej veliki ekonomski krizi, ki nas je doletela pred nekaj leti, izkazale kot najbolj smotren porabnik javnega denarja in kot garant, da je vsaj malo in srednje gospodarstvo na občinskih ravneh z občinskimi projekti uspelo preživeti. Če ne bi imeli tako razvejane in tako sposobne lokalne samouprave, bi Sloveniji v preteklih nekaj letih zelo trda predla in bi imeli dosti večje posledice krize, kot smo jih dejansko imeli. Drugo, kar želim povedati, je v sedanji situaciji epidemije COVID-19 je odsotnost pokrajin še posebno boleča. Če bi imeli pokrajine, bi lahko posamezne pokrajine skladno za svojo situacijo, epidemiološko situacijo, sprejemale različne ukrepe in bi imele različne stopnje zapiranja javnega življenja in gospodarske dejavnosti. Nažalost, pokrajin nimamo in vlada mora ravnati tako, da zagotavlja ustavno enakost. Zdaj imamo neke statistične regije, po katerih se vozimo po recimo temu po robu in iščemo ukrepe, ki pa dejansko ne morejo biti dovolj učinkoviti zaradi tega, ker so pravno vprašljivi. Torej, če nakratko povzamem, predlog, ki je pred vami, je delovna verzija, znanstveno pripravljena. Mi smo pripravljeni odgovarjati na vaše vprašanja, sprejemati vaše korekcije in menim, da bi bilo dobro, da se po tem zaključku javne razprave še enkrat vso zadevo pregleda, da se vidi, kaj se je upoštevalo v kolikšni miri in ali je tisti končni izdelek, ki naj bi bil predložen parlamentarno proceduro, prilagojen vašim željam in potrebam. Nikakor pa si v državnem svetu ne predstavljamo, da bi s tem predlogom šli v parlamentarno proceduro brez strinjanja večine občin v Sloveniji, ker bi potem dobili neko umetno tvorbo, ki ne bi bila že v samem začetku zaželena in dobro sprejeta in potem je uspeh ustanavljanja teh pokrajin pod vprašajem. Spoštovani svetnice in svetniki, jaz bi povedal samo še to. Tukaj je državni svet vaš partner, naš namen je, da vas poenotimo, da vam pripravimo pokrajinsko zakonodajo po vaši miri, potem pa, da vam asistiramo v pravi politični bitki, ki se bo po mojem mnenju začela med parlamentarnimi strankami in lokalno samoupravo v smislu, koliko sredstev se bo iz naslova deleža dohodnine, ki je izvirni prihodek pokrajine, preneslo na pokrajine in s kakšnim tempom se bodo iz države na pokrajino prenašala pooblastila. Mi imamo sedaj situacijo, da so državni podsistemi, ki jih imamo približno 20, pa tu mislim na zdravstvo, šolstvo,
če hočete, varnost, to se pravi policijo, obrambo, to je vojska in gasilci, reševalci, ki spadajo pod isto streho. Imamo 20 teh podsistemov, ki dejansko državo že delijo na posamezne regije, vendar na žalost se te delitve po podsistemih ne prekrivajo ena z drugo. Zato imamo veliko težav dejansko pri izvajanju državne uprave, veliko težav imamo pri financiranju projektov, ki spadajo v različne resorje in imamo tudi situacijo, da naše občine, ki že zelo dobro sodelujejo med seboj, se povezujejo na medobčinskih projektih, prihajajo v težavne situacije takrat, kadar se že neki projekti pripravijo do ravni izvedbe, potem pa neka občina zaradi objektivnih razlogov mora preusmeriti svoja finančna sredstva nekam drugam in celotna konstrukcija za to medobčinsko asociacijo pade v nazaj na začetek, ko je potrebno delati novo konstrukcijo brez sodelovanja tiste občine, ki izpade. In vidim, da maratonci tečejo častni krog dosti krat po nepotrebnem. Drugi problem, ki ga imamo z odsotnosti pokrajine, je tudi manjša zmožnost črpanja sredstev na javnih razpisih in evropskih sredstev. Nekatere občine imate pač srečo, da poslujete relativno dobro ali dobro. Pri nekaterih manjših občinah je vedno problem zagotoviti delež sredstev, ki jih prispeva lokalna skupnost za posamezne projekte, na katerih se participira potem pri javnih ali evropskih sredstvih. In posebno težavo tu predstavlja negotovost, s katero se soočajo župani in občinski sveti, ko je treba najprej združiti občinska sredstva in potem čakati in izvleči srečko ali loto, če bo država to res sofinancirala ali ne in če se zgodi, da ne, potem so tu težave zelo velike. Zaradi tega se v mnogih občinah v Sloveniji financiranje projektov nekako se jih lotevajo z veliko previdnostjo ali pa se jih sploh ne zaradi te ravno te pravne negotovosti, kaj se bo na koncu zgodilo. V trenutku, ko ustanovimo pokrajine, in ko pokrajine razpolagajo za svojimi sredstvi za razvoj gospodarstva, infrastrukture, kmetijstva, šolstva, znanosti, tehnologije, tisti trenutek se ta problem v veliki meri reši in so pokrajine potem formalno pravno tista oseba, ki skrbi za te medobčinske oziroma regionalne projekte, pa če hočete ceste, vodovode, centre za ravnanje z odpadki, in šolske centre, bolnice, tudi univerze. Tako da razlogov, zakaj ustanoviti pokrajine, je ogromno, skrbi so pa v samem zagonu. Če se ta proces ustanavljanja pokrajin začne tako, da bodo mnogi nezadovoljni, bo že takoj neuspešen, če bo proces potekal prepočasi in bo država prepočasi prenašala pristojnosti na pokrajine, je zopet vprašljiv uspeh za živetje teh pokrajin. Če se nam zgodi, da bojo tudi sredstva, ki jih država potem izloči iz ministrstev in nameni pokrajinam premajhna, se mi postavlja vprašanje, da je potem to sploh smiselno in ravno zato je potrebna enotnost vseh lokalnih skupnosti, da se izborimo za čim večji obseg izvornega financiranja pokrajin, tako da pokrajine lahko dejansko zaživijo. Eden izmed ciljev, ki ga želimo doseči, je, da bodo pokrajine razvojno naravnane in da imajo relativno veliko avtonomijo pri tem, v kateri smeri se želijo razvijati. Tu ste občine v zelo različnih položajih, pri nekaterih prevladuje gospodarska dejavnost v obliki industrije, pri drugih malo gospodarstvo, pri tretjih turizem, nekje je gospodarjenje z gozdovi, drugje kmetijska pridelava na kmetijskih poljedelskih površinah. Tako da politika, ki jo zdaj vodi država, je pravzaprav politika uravnilovke za vse enako. Tisti trenutek, ko imamo pokrajine, se da te politike intenzivirati na področjih, kjer boste vi želeli in kjer boste imeli dejanske zmožnosti. Za vas kot
omenil občino, je zelo pomembno, da se projekti, ki so se do zdaj realizirali, naprimer projekt Donava od izvira do Črnega morja, in so naše občine participirale kot relativno majhni subjekti nasproti dežele Koroške na avstrijski strani, so bila tudi temu primerno majhna sredstva, do katerih so bile naše občine upravičene in smo bili tu v izredno podrejenem položaju. Za ustanovitvijo pokrajin se ta odnos sosedi čez mejo, tako na italijanski kot na avstrijskih, če hočete, mađarski, hrvaški strani, bistveno spremeni in možnosti za boljše črpanje evropskih sredstev se tudi bistveno spremenijo. Mogoče povem samo še to, da ti dve regiji, kohezijski regiji, vzhodna in zahodna, za nekaj časa še ostajata, bo pa zelo pomembno, da bodo pokrajine potem če dalje bolj prevzemale samostojno vlogo pri črpanju evropskih sredstev. Za jedro, administrativno jedro pri ustanovitvi pokrajin se ohranjajo upravne enote. Počasi se bo ugasnil dvotirni sistem, kjer imate sedaj na občinah tudi upravne enote, ki so pravzaprav podaljšek države. Z ustanovitvijo pokrajin upravne enote prehajajo pod pokrajinska vodstva in postanejo del pokrajinske uprave. Tako da z državo praktično boste imeli bolj malo stika, razen svet pokrajine in svet županov, čez državni svet in direktno z ministrstvi. Državi ostane še politike na državnem nivoju, od kmetijske, gospodarske, zaposlitvene, ampak te politike država ne bo več mogla izvajati tako neposredno, kot jih je sedaj in ne bo prihajalo do tega, da se sredstva koncentrirajo na tistih področjih, kjer se to ozek krog ljudi največkrat na ideološki podlagi odloči, pač pa bo država pri tem morala sodelovati z pokrajinami. Jaz upam, da je za začetek to dovolj. To je nekako osnovna ideja in to je kot ideja potem sprovedeno v teh zakonskih predlogih. Zdaj bi pa, če lahko predlagam, mogoče na kakšno besedo pove še dr. Brezovnik, če ne pa gremo kar na vaša vprašanja in naše odgovore. V zvezi z vprašanji bi vas prosil še to, ukolikor danes ne dobite vseh odgovorov ali se vam poredi še kakšno vprašanje po tem našem današnjem pogovoru, prosim izkoristite internetno stran pokrajineafna.ds-rs.si. To je pokrajina afna državni svet minus Republika Slovenija.si. Prosil bi vas, da svoje vprašanja kar korajžno tam zastavite. Mi se bomo pa potrudili na vsa ta vprašanja odgovarjati čim bolj promptno. Zakaj? Zaradi tega, ker potem bodo tudi drugi občinski sveti, ki so na vrsti za pogovor za vami, na mnogo vprašanja že dobili odgovor in bodo lahko spraševali potem bolj podrobno, bolj poglobljeno. Mi bomo pa skozi odgovore na vaše vprašanje in upoštevanje vaših pripomb na koncu prišli do dosti bolj kakovostnega zaključka te aktivnosti, kot bi drugače. Torej, lepo povabljeni in verjemite mi, ni neumnih vprašanj, obstajajo samo neumni odgovori. Ker vprašate, se bomo res potrudili odgovoriti. Gospod župan, hvala lepa, jaz sem bil malo daljši, ampak se mi je zdelo, da je pomembno, da veste, da državni svet tukaj ne nastopa v vlogi nekoga, ki bo diktiral neko rešitev, temveč v vlogi vašega strokovnega sodelovca, ki skupaj s strokovno skupino pripravlja na željo občin ta predlog in da ta predlog ne bo šel prej v parlamentarno proceduro, dokler ne boste po občinah z njim v največji meri zadovoljni. Toliko, hvala lepa. Lepa hvala, spoštovani gospod predsednik državnega sveta, gospod Košca, za ta vaš uvod, res je bil kar izčrpen in smo že kar dobili, lahko rečem, kar veliko odgovorov, ki so se nam mogoče že včeraj na tem kolegiju vodji svetniških skupin porajale. Seveda sem tudi jaz lahko, sam rečem, zelo vesel, no, da se končno zopet začelo govoriti o samih pokrajinah. Če spomnemo nazaj, koliko let se je dejansko že pripravila, pa ta zakonodaja še ni zagledala luči sveta. Verjamem, da smo pa zdaj v tem trenutku že veliko dlje, kot smo bili nekoč in da bomo, jaz srčno upam, bom kar bolj realen v naslednjem mandatu državnega zbora, pa prišli do
do te pokrajinske zakonodaje, glede na situacijo, ki se zdaj dogaja, sem malo skeptičen, da bi šla ta zakonodaja kot takšna skozi, pa moče tudi prav, da se res pristopi na tak način, ko ste ga nekako sedaj predlagali, da grete po občinah, vseh občinah, po občinskih svetih, poprašati, kakšno je mnenje na lokalni ravni in da se bolj ali manj ta, te želje pričakovanja, seveda, kolikor se da, tudi vključijo v samo zakonodajo. Pa bi mogoče z veseljem mi poslušali tudi doktorja Bezovnika, ampak če dovolite, bi pa jaz dal za čist kratek pozdrav še besedo našemu državnemu svetniku, ki predstavlja Koroško, bom rekel kar Koroško, v državnem svetu, pa verjamem, da bo tudi Koroška kasneje, kot ena od izmed pokrajinam, o tem bomo kaj kasneje. Teda kolega Franjo Golob, prosim še za en pozdrav, mogoče še kaka informacija z tvoje strani. Ja, hvala kolega župan mestne občine Tilen. Lep pozdrav tudi vsem članom in članicam mestnega sveta občine Slovengradec, seveda tudi pozdrav kolego predsedniku in seveda vsem tistim, ki ste prisotni na tej seji. Z velikim veseljem seveda sem se odzval po vabilu župan tebe, glede na to, da je predsednik imel zelo širok uvod. No. Moram reči, da sem tudi sam kot župan močno vpet, ne samo kot državni svetnik, k pokrajinski zakonodaji. Vemo, da je minilo že kar 12 let, 13 leto teče, ko je politična volja nekako že bila združena, da dobimo pokrajin. Zdaj, stališče, prvič bi rad še samo v tem uvodu morda poudaril, da je tudi na predlog državnega sveta, katerega tudi sam član in predstavljam seveda v drugem domu parlamenta, tudi glas vseh 12 občin Koroške regije in pa na splošno Slovenije, kajti v interesni skupini kot največjem organu v našem državnem svetu je seveda zastopanost ne samo naše regije, predvsem vseh interesov regij, občin po Sloveniji, 212 na lokalni ravni. In seveda, ko poznam tudi kot župan, 10 let je že upravljal tudi to funkcijo, še predobro poznam predvsem težave, s katerimi se ukvarjamo župani, občinske uprave in pa tudi občinski sveti, kar se tiče črpanja sredstev in pa seveda decentralizacije pravzaprav Slovenije, predvsem pa smo že zdaj zakorakali v tretjo kohezijsko zgodbo in seveda tukaj imamo še ne več težav glede na to, da tudi to delijo na vzhodno in zahodno kohezijsko regijo in seveda kako pomembno je, če se tudi infrastrukturno in tudi drugače razvijamo. Vsaka inštitucija, ki odide iz regije, pusti za sabo en črn madež in seveda takrat, kot so nam govorili tudi o seveda cestni infrastrukturi, o tretji razvojni osi, da pravzaprav nimamo več pogoje. Vsak dan izgubljamo te pogoje, če nam peljejo iz regije kako inštitucijo in teh inštitucij je prav v mestni občini, ki so bile tako pomembne za celotno Koroško, kar nekaj odšlo iz naše regije. Zdaj, kar se tiče podaljšanja roka na predlog državnega sveta, obravnav tega osnutka, pokrajinske zakonodaje, seveda moram povedati, da se je to podaljšalo do 1. julija, torej bil je zelo kratek čas, vemo, da je bil prvi rok v marcu, začetku marca, to se je podaljšalo. Drugi del pa seveda bi želel opomniti, da stališče, kar ga bo verjetno povedal tudi vaš župan, gospod Tilen Krugler, stališče sveta Koroške regije je definitivno jasno, kar se tiče teritorijalne delitve ali členitve regij. Vemo, da prvotno, ko smo se 2019. Pričeli pogovarjati okrog regionalizacije in tudi naloge državnega sveta, katerega je bil povabljen seveda predsednik državnega sveta k predsedniku države in so seveda tam začrtali smernice, na kakšen način bi to šlo, smo se seveda tudi dogovorili, da ni dobro, da se najprej pogovarjamo o številu pokrajin, potem pa šele vsebini, kar je danes seveda v teh skrajšani verziji v skoraj 400 A4 formatih napisano, seveda državni svet, tudi sam sem dobil to gradivo, ki je težko skoraj 6 kg in seveda vse to predelati je zelo težko. Zaradi tega je seveda treba pohvaliti, seveda tudi z moje strani pa verjamem, da bo tudi z vaše strani pripravljeno strokovno gradivo, ki je pod budnim očesom seveda pripravljavca tega dr. Brezovnika, ki moram reči, da je na koncu tudi Korošec.
in če kdo, potem bo tudi sam moral zastopati stališče občin in pa tudi regije o samostojni regiji Koroške, to pa govorim kot župan in seveda bom sam z veseljem spremljal vse razprave na občinskih svetih vseh 12 občin, seveda vaše stališče tudi koliko ne bo pisno zastopal tudi v drugem domu parlamenta kot predstavnik interesne skupine lokalnih interesov ali pa v komisiji za lokalno samoupravo in pa regionalni razvoj. In sam postopek, proces poteka od spode na vzgor je seveda tisti, ki bo obradil sodove. Torej, govorimo od spode na vzgor, da je treba poslušati prvo lokalne skupnosti in na kak način se lahko potem povežemo eno celato. Seveda bo pa o tem odločala visoka politika, tole državni zbor. Jaz upam, da bojo končno dosegli to soglasje in da bomo pravzaprav lahko v Sloveniji dobili pokrajine, kar pa bo vse kakor izboljšalo življenje, predvsem pa tisto decentralizacijo, ki so jo nekateri želeli doseči, da bomo tudi na Koroškem pravzaprav enako obravnavani, ko so on stran meje Trojan, da tako rečem, to besedo vedno znova rad uporabljam. Torej, jaz sem pripravljen tudi na kakršne koli vprašanja, če bi bila postavljena, ampak danes imamo prisotnost in pa srečo, da so tudi gospod predsednik državnega sveta, ki sicer ne vem, kako bo utegnil poleg svojih obveznosti sodelovati na 212 sejah občinskega sveta, ne glede na to, da je zdaj podaljšeno do meseca julija, pa verjamem, da gospod Alojz Kovšca je gospodarstvenik, je tudi vojak, je vsega trdega navajen in verjamem, da bo tudi to uspel. Predvsem pa želim strokovne odgovore z pripravljalno ekipo, ki je na čelu seveda z dr. Brezovnikom, tako da kolega Tilen, hvala lepa za ta uvod, ki je bil tudi malo daljši, seveda pa želim po tej točki, ko se bom tudi sam poslovil, uspešno delo in pa seveda, da se tudi čim prej vrnete v pisarne, v sobe, kjer je namenjena tudi za razprave, seveda pa smo se tega načina nekako tudi sami navadili in jaz upam, da čim prej premagamo to zahrbtno bolezen in seveda se lahko tudi fizično večkrat srečamo. Hvala. Hvala lepa kolegu Golobu, državnemu svetniku, predstavniku Koroške v državnem svetu. Tako, zdaj bi pa povabil k besedi še enega Korošca, to je doktorja Brezovnika, se pravi osebo, ki je dejansko, bom rekel, spisal oziroma imel roko nad tem paketom pokrajinske zakonodaje, ki je trenutno pred nami, da nam res mogoče na kratko še osveži spomin, kaj vse piše predstavi, kaj vse piše v teh osnutkih zakonov, potem pa seveda dajem besedo vam, spoštovane svetnice, svetniki, da povprašate, kakšne imate, če imate pripravljene kakšna vprašanja in da nekako pridemo do tudi zaključka in pa sprejetja sklepa, kaj si pa mi želimo, kakšna naj bo vsebina te zakonodaje. Doktor Brezovnik, pozdravljeni, beseda je vaša. Ja, lepo pozdravljeni. Spoštovani Franjo, Tilen, postavila ste me v najbolj nemogoč položaj. Se pravi, zdaj kot Korošc, da bi zagovarjal, se moramo združiti Šaleško dolino, to je nemogoče. Mi se niti za Avstrijci ne maramo, kaj šele, da bi se z Velenčani pa kom drugim. No ja, ok, malo šale na stran, ampak hvala za te uvodne besede, pa ta izhodišča. Zdaj z pokrajinami, se pravi, se kot vodja strokovne skupine ukvarjam že praktično. Tečno bo skoraj 2 leti, odkar smo se lotili tega projekta. Uvodoma je tu potrebno povedati, da smo po zgledu zahodnih evropskih držav sledili konceptu najprej določitve teritorija, šele zatem pa potem določitve vsebine in pa sistema financiranja. Razlog za ta pristop oziroma tovrsten pristop je pretežno v tem, ker teritorij za prebivalstvom predstavlja tako imenovano fiskalno jedro oziroma finančno jedro za zagotavljanje zadostnih finančnih sredstev za izvajanje pristojnosti in nalog, recimo pokrajine oziroma lokalne samouprave na drugi ravni. V skladu z ugotovitvami stroke preteklih 30 let in seveda ob sodelovanju preko 60 strokovnjakov z različnih področji, je nastal predlog, katerega imate pred sabo, se pravi za ustanovitev oziroma oblikovanje 10 pokrajin z 2 mestoma s posebnim statusom. Pri čemer je pri teritorijalni členitvi tu potrebno poudariti, da smo sledili, se pravi, da je del stroke, predvsem geografi,
so sledili konceptu, da se naj bi druga ravna lokalne samouprave ustanovila na območju, ki naj bi obsegala vse 100 tisoč prebivalcev. To je vezano na smernice Sveta Evrope. Pri čemer pa seveda se je izkazalo, da bi dejansko v Sloveniji bili lahko v optimalnem smislu razviti trije modeli, pri čemer stroka, se pravi različni strokovnjaki zagovarjajo stališče, da naj bi bil najbolj optimalni model 6-8 pokrajin, 10 naj bi bil v smislu načela racionalnosti tisti največji oziroma z največjim številom. Čeprav je pa tu potrebno povedati, da se pri tem modelu, če tudi je racionalno zastavljen za temi mejami, ki naj bi zamejile prebivalstvo na vse 100 tisoč prebivalcev, ne zadostno ali pa ne upoštevajo v pretežni meri potem geografske značilnosti, zgodovinske značilnosti, funkcionalne povezave znotraj določenih območij in tako dalje. In seveda, Koroška je ena izmed tistih območij Slovenije, ki je gledano zdaj skozi to recimo 30-letno zgodovino Slovenije bila ena izmed bolj degradiranih, velja za eno manj razvitih regij, indeks razvojne ogroženosti je zelo visok, srečujemo se Korošci z demografskim odlivom, ki se kaže v dnevnih migracijah v sosedno Avstrijo in pa seveda tudi dnevnih ali celotrajnih migracijah v srednjeslovensko pokrajino. Kolegi demografi so skozi demografske projekcije ugotovili, da če se bo trend izseljevanja na Koroškem nadaljeval na način, kot je to veljalo v zadnjih 10 letih, potem se ne bi število prebivalcev na Koroškem zmanjšalo za nekje do 16% v prihodnih 20 letih. In seveda ti demografski podatki in seveda vse ostale izhodišča, ki se kaže v tako imenovani dejanski centralizaciji, kličejo po temu, da je seveda potrebno tudi na tem področju v smislu oblikovanja novih upravnih sistemov nekaj narediti in da je potrebno seveda ustanoviti pokrajine, s čimer bi seveda tudi ta območja, kot je Koroška, dobili zadostna finančna sredstva za spodbujanje in razvoj gospodarstva, za nove investicije in pa za to, da bi se na Koroškem recimo ustvarilo ustrezno okolje, kjer bi lahko zagotovili normalni tok življenja in seveda tudi ohranili prebivalstveno strukturo vse v takšni sliki, kot je predvideno. Zdaj, strokovna skupina je sploh pri tej razpravi o teritorijalni členitvi seveda razmišljala o tem, da bi se Koroška navezala na Šaleško in Zgornje Savinjsko dolino, predvsem v smislu povezave glede na tretjo razvojno os. Vendar se je zdaj skozi razpravo, predvsem v Šaleški dolini, tudi Zgornje Savinjski, že izkazalo seveda, da tudi oni niso zainteresirani za to povezavo dveh območij, predvsem zaradi tega, ker gre za območja z različnimi geografskimi značilnostmi, zgodovinskimi podlagami in seveda tudi z različno gospodarsko strukturo in različnimi problemi. S čemer se jaz osebno seveda tudi strinjam, kar praktično pomeni, da bo strokovna skupina na podlagi predlogov, ki jih boste seveda vi oblikovali in pa tudi kolegi v Šaleški dolini in pa Zgornji Savinjski, morajo seveda še enkrat proučiti ta predlog in zagotovo, vse tako se jaz nagibam tudi kot vodja te strokovne skupine, da bomo morali razmisliti v okviru strokovne skupine in državnega sveta o tem, da bomo predlagali alternativne predloge. To praktično pomeni, da bi seveda tudi zastopali stališče, da ne bo Koroška samostojna pokrajina in kot taka tudi ustrezno zasnovana. Zdaj, ni toliko, oziroma moramo poudariti, da ni nasprotovanje tej teritorijalni členitvi zgolj na Koroškem in pa Šaleški dolini ter Zgornje Savinjski, ampak se srečujemo za temo nasprotovanje tudi recimo v Posavju in Zasavju, enako je v srednjeslovenski pokrajini, ki bi bila zelo obsežna s 300 tisoč prebivalcev, pa jo želijo deliti na severni in južni del, enako je z Štajersko, kjer želijo imeti občine spodnje podravsko pokrajino z sedežem v Ptuju in tako dalje, tako da v vsakem primeru, kot sem že uvodoma povedal, pa tudi kar je že povedal predsednik Kovšca, je to
osnutek, ki ga je potrebno seveda dopolniti tudi z voljo občin, predvsem zato, ker je v skladu z 143. členom ustave zagotovljeno sodelovanje občin pri oblikovanju pokrajine. Seveda to je eden izmed bistvenih ali pa pomembnejših elementov v samem postopku. Tako kot je bilo uvodoma povedano, ta postopek ustanovitve pokrajin poteka od spodaj navzgor, ne politično oziroma apolitično, kar pomeni, da se politika do sedaj v to ni vključevala in je tudi nismo vključevali. Se pravi, predlogi so nastajali strokovno, celo, se pravi, v prvi fazi samo strokovno, brez sodelovanja občin in politike. Zdaj v drugi fazi je predvideno sodelovanje občin in oblikovanje končnega predloga in seveda v tretji fazi bo moral državni zbor s političnimi strankami tudi odločiti o tej ustanovitvi pokrajin. Zdaj, kot je kolega Franjo povedal, je strokovna skupina pripravila tudi pregled vseh pristojnosti nalog, ki bi se lahko prenesle v pristojnost pokrajin. Teh pristojnosti nalog je po več kot 150 zakonih. Vse so ustrezno in primerno tudi obrazloženje navedene v priročniku pokrajine v Sloveniji. In ob tem je strokovna skupina glede na ta obseg pristojnosti nalog tudi predlagala koncept financiranja pokrajin. To pomeni, da smo predlagali koncept na tako imenovani prihodkovnem modelu, kar praktično pomeni, da bi se sistem financiranja zagotavljal za sistemskim zakonom in hkrati bi se finančni viri določali za področno zakonodajo, se pravi s tistimi zakoni, s katerimi bi se v prihodnjih 10 letih po ustanovitvi pokrajin tudi prenašale pristojnosti oziroma naloge v pristojnost pokrajin. Tako kot je predsednik že povedal, ne gre za dokončen predlog, gre za strokovno izhodišče, na podlagi katerega je stroka ocenila, da je to eden izmed, recimo temu, racionalnejših modelov delitve Slovenije na 10 pokrajin z dvema mestoma z posebnim statusom. Alternative so še vedno mogoče in tako, kot me kolegi poznajo, na eni strani se moral seveda zagovarjati stroko, kar jo bom še vedno, vendar je hkrati ob tem oblikovanju potrebno upoštevati tudi glas občin, se pravi glas ljudi in pa spoštovati tako geografske, zgodovinske in druge značilnosti določenega območja, predvsem iz tega razloga, ker si ne želimo ustanavljati teritorijalnih entitet, se pravi pokrajin, ki ne bi v praksi funkcionirale. To je pa zelo pomembno. Se pravi, če že moramo potem zagotoviti ustanovitev takih pokrajin, ki bodo ustrezne, uspešne in ki bodo služile prebivalcem te pokrajine. Hvala za enkrat. Kot je bilo že rečeno, bi se potem s predsednikom vključevala v vašo razpravo in seveda odgovarjala na vaše morebitno vprašanje. Hvala lepa, dr. Brezovnik, še za to vaš uvod k tej točki. Še enkrat tudi vam seveda iskrene čestitke za vaš trud, vaše delo, ki ste ga vložili pri samem snovanju, se pravi vse te zakonodaje na področju ustanavljanja pokrajin. Verjamem, da ni bilo lahko spisati, uskladiti vsa mnenja na terenu in smo nekje, na polovici poti, da dejansko res pridemo do teh pokrajin. Seveda tudi jaz kot župan mestne občine Slovenjgradec bi si želel, da z ustanovitijo teh pokrajin dejansko Slovenija gre v postopek decentralizacije, da bo omogočen bolj enakomeren teritorialni razvoj celotne Slovenije, bodi si na infrastrukturnem področju, kot na vseh ostalih dejavnostih. Ne bi si želel, da bi bile pokrajine le še nek, bom rekel, umestna barijera med občinami in pa ministerstvom, ki bi mogli župani preskočiti, da bi lahko dobili določena sredstva strani države in da bodo res te naloge, ki jih zdaj upravljajo ministerstva, direktorati in druge službe, prenešene na pokrajino, seveda prenešene tudi finance in da bomo lahko na nivoju pokrajine sami odločali, predvsem o tej državni infrastrukturi in pa vseh, kot rečeno, ostalih dejavnostih.
Seveda se tudi poraja vprašanje, kako bo z samimi zaposlenimi, ki so zdaj na ministrstvi, bodo ti prihajali na pokrajine, bo to še samo dodatne zaposlitve, dodaten aparat, ki bo vredno tudi držav. Potem takem neki stav, tu se poraja še kar nekaj vprašanj. Drugače pa, če smem tudi tu nadaljevati, kjer je gospod Golob končal, ja, tudi mi smo se na nivoju regije, Sveta Koroške regije, ki predstavlja 12 občin, vse županje in pa župani poenotili, da si Koroška, glede na svojo zgodovino, zasluži samostojno pokrajino, ki se naj kot takšna tudi vnese v samo to zakonodajo in se tudi imenuje Koroška pokrajina. Nekako smo tudi bili v pogovorih z, bom rekel, to Saša regijo, če smem tako reči, Savinsko, Šaleško in tudi nekako videli, da tudi njihova želja, da se ali oni k nam, ali mi k njim, bolj oni k nam ne pripajajo in da so tudi oni samostojna pokrajina. Seveda, kakšne so prednosti večjih, manjših pokrajin, boste povedali vi, glede samega financiranja in pa črpanja sredstev, ampak nekako je mnenje celotne Koroške in vseh županov, torej, da Koroška postane samostojna pokrajina, pa če smem jaz v imenu župana mestne občine Slovengrad, še nadaljevati z zasedečem v Slovengradcu. Zdaj pa bi dal besedo, ker vam, spoštovane svetnice, svetniki, oziroma če bi še kdo, predstavnik državnega sveta, še predhodno rad karkoli dodal. Ne, pa bi dal kar besedo vam, svetnice, svetniki, da poprašate predstavnike, ki so danes z nami. Se kar prosim z dvigom roki, kaj prijavite. Najprej gospod Doktor Peter Pungartnik je najprej prijavljen, prosim. Ja, hvala za besedo, gospod Župan. Lep pozdrav predsedniku državnega sveta, našemu svetniku Župana Mute, gospodu Frenjotu, avtorju, doktorju Brezovniku. Lep pozdrav. Najprej moram reči, da je gradivo, ki je pred nami, resnično globoko spoštovanje. Veliko dela vloženega, najbolj se mi zdi, tisto, da je v bistvu nastaja od spoda na vzgor. To se pravi, da se vendarle ukvarja lokalna skupnost, na kak način bi boljše uredila delovanje v državi. Res to je gradivo v bistvu na znanstveni osnovi pripravljeno z vsemi temi teorijami, tudi dobrimi praksami. V bistvu, ko to primerjamo, pa v bistvu pregledujemo te argumente, ugotavljamo praktično, da je težko kaj dodati k temu. Jaz bi samo dodal to s moje osebno razmišljanje. Glede, tudi Evropska unija je sestavljena iz številnih raznolikih skupnosti držav. Jaz razumem, da je temeljna osnova 100 tisoč prebivalcev. Sej v tem delu, kar je bistvo bilo predstavljeno se strani predsednika in tudi avtorja, bistvo vseh teh, ki ste bistvo pripravili to, je gradivo. Jaz bi to izpostavil tisto, kar je bilo na nek način izpostavljeno to zgodovinsko oziroma vlogo te naše pokrajine Koroške. Mislim, da je med najbolj prepoznavnimi skozi zgodovino v slovenskem prostoru vse zudika imen. Drugače, v bistvu ne, v zadnjih obdobjih. Pač, v bistvu, da se trudimo, da na nek način to Koroško razvijamo. A ta dva ponujena modela, vse, v bistvu, če bi pa priviraš, prihajaj do tega, kar je doktor Brezovnik omenil, da sta oba argumentirana in v bistvu tudi njegovo v bistvu zvajanje danes, da mora biti pokrajine, ki bo dejansko funkcionirala. Iz tega v bistvu izhajati vse to, kar se pripravlja, se mi zdi, da je temeljna ali pa osnovna resnica. Jaz bi k temu v bistvu na nek način v gradivu se mi zdi vprašanje, ki se mi samo po sebi poraja v tem smislu, te dvotirnosti oziroma vloge upravnih enot. To noter pa jaz mislim, da je v gradivu vse to, kar je bilo nam predstavljeno, sicer omenjeno, nekaj krat omenjeno, kako se bi najel tudi gospod predsednik je vodoma na nek način omenil, ampak tu jaz mislim, da vendarle vse za moje videnje bi prosil za kako dodatne informacije. Vse v tem delu, ker upravne enote so to dvotirnost, ki je zdaj v državi praktično uveljavljali in na nek način ble prispevek boljšemo lahko pa tudi dodočena uvera, ki v bistvu je delovanje občin kot takih.
ne zaključim, oziroma no pozamem, vsekakor sem prestaš, v bistvu, da se Slovenija organizira, oziroma da se na nek način reorganizira v, v te pokrajine. Absolutni prestaš, da je Koroška kot pokrajina, tudi če ima, nas je malo več kot pa 70 tisoč, sem prepričan, da bomo delovali najmanj primerljivo z ostalimi. In že danes te kohezijske regije, ki so dve izjemno, bom rekel, kar veliki razkorak razvoja, se Korošci dejansko je trudimo, da pridemo na nek način vendarle na površje. In jaz mislim, da tudi ta naš predlog, ker zdaj je bil v bistvu delano, je gradivo neka strokovna podlaga, na kateri lahko razpravljamo. Absolutno sem podporen, podpiram samostojno Koroško regijo, a se sedežem v Slovenj Gradcu kot mestne občine in v bistvu, da se pri pripravi tega oziroma pri nadaljnih obravnavah, v bistvu to naše mnenje mestnih svetnikov, mestnega sveta, v kolikor največji možni upošteva. No, seveda so pa, je Slovenija je velika in je veliko pokrajen, veliko občin, 212, da sem pripričan, da bodo to zbrali na en tak način, da bo pripravljena dobra je celota. Ne zaključim še enkrat se že sitkami s pohvalami za temi vprašanjami vlogi oziroma nekaj več v upravnih enotah. Hvala lepa za besedo. Hvala, podžupano. Naprej je še prijavljen gospod Traj, prosim. Hvala lepa. Tudi v mojem imenu seveda pozdrav cenjenim gostom. In vodo moram povdariti, da me zelo veseli, da je državni svet zbral moči in tudi seveda strokovnjake ter pričel proces ustanavljanja pokrajin v državi Sloveniji. To se je namreč govorilo v preteklosti že kar nekajkrat želja, poskusov takih ali drugačnih je bilo, pač pa tako daleč, ko smo danes še nismo bili. Za uvod tudi povem, da jaz tega procesa in sodelovanja predlagatelja državnega sveta in nas kot prebivalcev lokalne skupnosti ali lokalne skupnosti ne razumem drugače kot partnerjev, kot partnerski odnos. Vse vendar procesa eni brez drugega ne moremo izpeljati. Ne? In uspeh je odvisen zlasti od naše dobre volje, od pripravljenosti, od naše konstruktivnosti pri pripravi to vrstne dokumentacije predlog za danes in za jutri. Zato ga moram pohvaliti, ne? In se zelo zadovoljim. Naprej, dokumentacija, ki jo imamo danes pred seboj, pred sabo, je zelo obširna, tudi terja kar precejšnje poglobljeno tudi strokovno poznavanje prava in drugih panov. In seveda, če pa vklopimo še logiko in interese lokalnih prebivalcev in skupnosti, potem pa lahko razberemo, da v tej fazi, kakršni smo danes, gre zgolj za predlog, tako kot je gospod predsednik sveta že povedal, in da državni svet se ne postavlja v pozicijo odločevalca. To mu tudi v pravnem smislu ne gre, pač pa tudi v tem izvajalskem smislu mi je to všeč, da kljub svoji formalni vlogi pa skrbno pripravlja izhode iz te zapletene situacije, ki se imenuje organiziranje pokrajin v Sloveniji. Optimistično gledam tudi na stališče, da se bo v prihodnje ta delovna, zlasti ta ožja delovna skupina pod vodstvom profesora Brezovnika skrb poglobila v naše predloge in seveda tudi realno ocenila njihovo težo in vrednost in smiselnost. In zaradi tega sem tudi trdno prepričan, da tudi današnja razprava in tista, ki je že bila pred časom, ni zaston. In sem prepričan, da današnja razprava bo tudi vsaj ena stopnica ali pa še več na poti k končni rešitvi, s katero sem tudi prepričan, da bomo tudi Korošci zadovoljni. Ni nobena skrivnost, to ve tudi
vodja delovne skupine, to je gospod predsednik državnega sveta, da pač Korošci imamo že to svoje stališče, ne zaradi terme, ker nas je tu kar nekaj takih, ki po izvoru nismo Korošci genetsko, ne? In nam ta lasnost čisto ne pritiče, prihajamo v drugih okoljih, vendar smo Korošci, se počutimo take, se počutimo odgovorne za to moče. In da je naša volja taka, da Koroška realno, brez kakšnega koli politiziranja, to mi je tudi všeč, da je bilo prej že rečeno, to ne gre za politiko, gre za sroko, gre za odločanje o dobrobiti države Slovenije in dobrobiti bodočih pokrajin Slovenije oziroma prebivalcev. In da bomo pri tem upoštevali zgolj te razloge, ki pa so, ki že danes želimo izpostaviti, ne, so zgodovinski, so geografski, so kulturni, kulturološki, so seveda tu že po zgodovini. Mi smo že imeli kar precej obrisov in značilnosti, ki pritičajo pokrajini, ne, v bližnji preteklosti. Ne. Imeli smo tudi podsisteme, ki so, tvorijo pokrajino. In če kar na pamet rečem, 10 let nazaj smo mi že kar precej tovrstnih temeljnih in obrisov pokrajine imeli, več let nazaj, rečemo 20 ali pa do osamosvojitve nazaj, pa smo teh značilnosti ali pa temeljev imeli že kar veliko in smo se lahko že kar kvalificirano skoraj govorili o tem, da smo pokrajina. O razlogih o tem, kaj se nam je zgodilo in zakaj teh atributov danes vseh več nimamo, ne bi razpravljal, ker to je več ali manj znano. Jaz osebno trdim, da največkrat brez strokovnih podlag, največkrat zaradi političnih prestižnih vprašanj in odločitev, smo zgubljali eno, drugo, tretjo institucijo, ki danes v slovenskem prostoru še živijo in spremenjene na način, da so se tudi iz Koroške regije odhajali nekatere službe in nekatere firme tovrstne, kažejo danes, da jih pogrešamo in da jih zrasti uporabniki pogrešajo in da nove nadomestki teh institucij na nivoju naše, takrat na nek način že obstoječe pokrajine, niso taki, kot bi bili potrebni in niso taki, kot bi jih pričakovali. Zato bom svojo debato zaključil. Še enkrat z veliko pohvalo pripravljavcem in pobudnikom in seveda tudi s predlogom, da delovna skupina in da gospod predsednik in ostali, če boste končno odločali o tem predlogu, ko boste vlagali pri že pripravljene osnutke zakonov, tudi upoštevate naše predloge, ki so enotni v regiji in v mestni občini, kot boste še slišali, ker jih tudi poznamo, ker se o tem pogovarjamo, da podpiramo vaše aktivnosti za ustanavljanje pokrajin. To je zelo pomembno stališče, ne zavračamo tega, ampak vas podpiramo, želimo sodelovati pri tem, vendar na način, da se Koroška opredeli kot samostojna pokrajina in se tudi že zdaj zavezujemo, da bomo se potrudili, da bomo tisto, kar bojo strokovnjaki zastavili, ne, tudi poskušali na terenu tukaj, ker to ni kar tak, da bomo danes naredili, jutri pa bomo vedli pokrajino, ne, da bomo z vsemi močmi tudi sodelovali, da se bo vse tisto, kar se bo v teoriji in v pravu formaliziralo, da bomo pri tem tudi sodelovali pri uveljavljanju v praksi. Toliko za enkrat, res hvala lepa. Hvala, naprej je še besedo želel gospod Kotnik, prosim. Pozdravljeni, najprej sem skupen lep pozdrav. Najprej bi se rad zahvalil vsem poročevalcem za res lepo poročilo za ustanovitev pokrajin Slovenije, za kar se zavzema tudi naša stranka. In zato bomo dali popolno podporo predlogu mestne občine Slovenj Gradc, da se pokrajine ne ustanovijo, ampak s popravkom, da se ustanovi Koroška kot samostojna pokrajina sedeže v mestni občini Slovenj Gradc in se ne umestil v zakon kot Koroško-Šaleška pokrajina. Tom bo skušal tudi malo utemljiti. Pravzaprav regionalizacija je nujna podlaga za hitrejši in za Korošce, predvsem pomemben uravnotežen razvoj Slovenije. Ta proces povezovanja občin in upravljanja razvojnih nalog
na regionalni razvoj ravni pa je temelj za vzpostavitev pokrajinske ureditve Slovenije. Slišali smo že, da ni sprejetih, da še ni prave razmete med občino, regijo pa državo, isto še ni prav nabor nalog pristojnih za regijo in pa treba bo še narediti, vse je tako je rekel gospod Brzovnik, vse še 150 zakonov bo treba sprejeti na državnem zboru. To bo seveda še trajalo. Ker pa je regionalizacija tak podlaga za pokrajinski razvoj Slovenije in predvsem podlaga za uravnotežen razvoj celotnega območja. V državi je prav zaradi indeksa razvojne ogroženosti Koroške sigurno nujno oblikovati Koroško kot samostojno pokrajino in s tem omogočiti pospešen razvojno okrevanje. Rad bi povedal še glede na teritorijalno priporočilo Sveta Evrope za 100 tisoč prebivalcev. Res je, da je oni predlagajo, da je 100 tisoč prebivalcev, nas je nekaj čez 70 tisoč, ampak zmeraj se moramo pa še zavedati, da je to zgolj priporočilo, ni to nujno. Hrati pa je potrebno se tudi zavedati, da je pokrajina geografsko okrožena teritorijalna enota, ki ima možnost, da zaradi svoje geografskih, človeških, prostorskih, zgodovinskih in pa drugih zmogljivosti zagotavlja uresničevanje potreb tam živečih stanovcev. Zato mu socialni demokrati trdimo, da imamo ustrezno pravno podlago, vsebinske argumente in pa politično voljo, da umestimo Koroško pokrajino kot samostojno enoto na pokrajinski zemljevid Slovenije. Zato mu svetniki SD glasovali za predlagane svete mestne občine Slovenije. Hvala lepa. Hvala. Naprej še gospod Smolak. Hvala za besedo. Najprej bom pohvalil pripravljavce tega zakona, da so se sploh lotili državni svet kot pobudnika, ker mi tule čutimo, da zaostavimo predvsem zaradi tega, ker nam pač ta stopnja vmes manjka. Jaz si pokrajine predstavljam bolj kot prenos državnih pristojnosti na pokrajine. Ne toliko občinskih na pokrajine kot državnih, ker tu se mi zdi, da nekaj manjka. Ne. Kakakoli, ko govorimo o, kot je gospod Kotnik povedal, o 70 tisoč prebivalcih, gospod Brezovnik je rekel, da nas bo čez ne vem koliko 10 ali 20 let, še 16 tisoč manj ne bo nas manj. Nas bo kvečemo več, če bomo imeli svojo regijo. Ker zdaj, kaj se nam je v teh 30 letih dogajalo, inštitucije so odhajale. Odhajajo je DURS, policijska uprava, vse te inštitucije se oddaljujejo od nas. Hkrati pa tudi zaradi tega beg kadrov tja, kjer je delo, ne, se pravi proti prestolnici, Ljubljana pa raste na osnovi teh inštitucij, ki bi lahko bile na regiji. Ne, zdaj, ko govorimo o Koroško-Šaleški regiji, glede na to, da so v Velenju že izglasovali, da niso za, bi bila to kakorkoli poroka na silo. Se pravi, sem zelo vesel, da je gospod Brezovnik omenil, da se že razmišlja, da bi bila vseeno to Koroška samostojna pokrajina, kar absolutno podpiram. To pa seveda ne pomeni, da mi z Savinjsko-Šaleško regijo tudi, ko bomo samostojna pokrajina, ne bomo sodelovali. Ne, ker kakorkoli ne bomo se s puškami čez plot gledali. Ne. Nismo taki. Mi se bomo pa že pogovarjali med sabo in če bo večji projekt, ki ga bo treba zapeljati, tako je zdaj tretja razvojna os, smo ga celo brez regije. Dolgo je trajalo, ampak trajalo je. Zgodilo se je. Vprašanje dve kohezijske regije, tisti v vsakem primeru ostajajo. A ne. Druge stvari, pa, ki sem jih pravil, sem jih pa povedal. Glede na zgodbo, zelo vesel sem, da se govori spet o samostojni koroški pokrajini. Mi kot tako bomo podprli tak sklep. Hvala lepa. Hvala. No, iz razprave vidim, da
nekako namignemo, da se bomo korošci potrudili, da nas bo hitro 100.000, tada ta omejitev za nas ne bo dolgo potrebno, da velja v zakonu na 70. Malo za šalo. Gremo naprej, gospod Kolar, prosim. Ja, spoštovani župan, svetnice in svetniki, spoštovani gostje, pripravljavci osnutkov pokrajinske zakonodaje, lep pozdrav. Glejte, ne bom veliko prispeval k tej diskusiji, ker kar načeloma zelo podpiram stališče sveta županov Koroške regije, da pride Koroška kot da se uveljavi Koroška kot samostojna pokrajina. To je kar uvodoma. Seveda zdaj, ko gledam, pa se soočam z vsemi osnutki zakonov o ustanovitvi pokrajine, o financiranju in tak naprej, je pa tu čist gotovo tudi še čas, da se te stvari še bolj dorečejo in čist natančno določimo, preden da gremo v tisto zaključno razpravljanje, sprejemanje te zakonodaje, da se bo točno vedlo, kaj pomeni, recimo ilustriram, se pravi upravno središče Slovengradec, kaj pomeni Ravne na Koroškem ali Dravograd v tem kontekstu, tako da tudi te dileme odpravimo, če govorimo samo zdaj o neki zaokroženi podobi Koroške pokrajine. To se mi zdi zelo pomembno in pa kar v nadaljevanju res, tako kot so že predhodniki čestitali pripravljavcem dokumenta, ki doživlja najrazličnejše, se pravi, pripombe, dopolnitve, tudi včasih kakšno sarkastično ali pa še kakšno drugo pripombo, da je potrebno se zavedati, da je vendarle to zdaj enosmerni tek, ne? Da je to zdaj eno veliko breme in pa tudi eno hvaležno poslanstvo državnega sveta kot takega. Glejte, v nadaljevanju bomo mi prišli z seveda potrebnim dogovarjanjem, tudi z, se pravi, določenimi strankami, ki tvorijo parlamentarno večino v našem parlamentu, kot zadnjemu, se pravi, odločevalcu, ki bo to zakonodajo sprejel ali pa jo bo zavrnil oziroma ne sprejel. Glejte, jaz imam kar nekaj izkušnje iz preteklosti, takih in drugačnih in veliko, veliko napora je že bilo vloženega, predvsem zaradi tega, da bi se ta se pravi, politika, pa tudi, da se bi cel gospodarski in drugi razvoj precej bolj decentraliziral in zlasti, če tak malo poenostavljam, govorim tudi o enem Mariboru, recimo, ki je zelo, zelo v preteklosti bil hendikepiran, kar se tiče nekih državnih in drugih financiranj, pa tudi ti dve kohezijski regiji, ki obstojata. Ne? Glejte, pri tej vzhodnji kohezijski regiji, če nisi čisto, se pravi, pri stvari, je veliko projektov gre mimo, pa tudi vsa sredstva in ti evropski finančni potencijali se ne, se pravi, izkoristijo tako, kot se bi lahko. Jaz v tem duhu res vidim pokrajino kot inštitucijo, ki bo vendarle spremenila, se pravi, to financiranje, se pravi, iz centrov bolj na podeželje, na obrobja te naše države in zaradi tega vidim, to prizadevanje v teh dneh, pa tudi s tem podaljšanim rokom, ki se je tja do julija meseca ustvaril, da se uresničijo vse te, ali pa da se odpravijo najprej vse te pomankljivosti ali pa te zadrege, ki so tudi včasih bolj načelne pa prestižne narave, tudi kadar govori za neka središča teh pokrajin in še kaj zraven, ne. Tako da zaradi tega mislim, da bi vendarle to ta postopek poskušali v tem roku zaključiti in pa v drugem delu seveda res apeliram tudi na naše vse, se pravi, svetnike in svetnice, da preko svojih poti potem vplivajo na vodstva svojih strank, da bomo v tistem zadnjem delu pa vendarle doživeli sprejetje vseh treh osnutkov zakonov o pokrajinah in jaz tu zdaj v teh turbulentnih časih nisem tako optimističen, sem pa vendarle naklonjen, da se je ta proces tak dolč pripravil, kot ga imamo danes. Hvala lepa za pozornost, pa še vedno bom kot Korošec zelo stal za celovitostjo Koroške pokrajine. Hvala lepa. Hvala pa še gospod Murko, prosim. Ja, lep pozdrav, spoštovani župan, spoštovani kolegice, kolegi, svetnice in svetniki, predvsem pa spoštovani gostje.
Zelo sem vesel, da lahko danes razpravljamo na tak način. Škoda, da se ne vidimo v živo, ker bi bili bolj pristni, ko se gledamo iz oči v oči, ampak kljub temu. Najlepša hvala za res lepe uvode vsem trem, predvsem predsedniku državnega sveta. In sem zelo vesel, ko ugotavljam, da smo danes prisotni v večini Korošci. Vse sta tu še moj soimenjak Franjo in pa pripravljalec, glavni pripravljalec vse dokumentacije. In bi jaz o vsem tem gradivu in o vseh argumentih, s katerimi mi zagovarjamo našo regijo oziroma našo pokrajino Koroško, pa dodal en mali kamenček, ki pa sem, ko sem prebral oziroma preletel tale zbornik na 388 straneh, ugotovil, da ste morda to spregledali. Gre pa za eno malenkost, ki pa ni malenkost, ker jo vsak dan vidite vsi na naših cestah. Namreč, dragi moji, pred 29 leti januarja 1992 je bila sprejeta odredba o določitvi registracijskih območij za registracijo motornih vozil. In kot sami dobro veste, imamo Korošci registracijo SG, Slovenj Gradec. Takrat, tistega leta 92, ko je prvič luč zagledala registracija SG, so bili vsi šokirani in presenečeni, kaj to je sploh za ena registracija. Ampak ta registracija pa pomeni Koroška. Vseh 12 občin Koroške registriramo svoje vozila pod SG-jem. In to je en tak mali argumentek, ki v tem gradivu ni bil opažen, pa bi ga jaz dodal v ta mozaik. In mislim, da vse ostalo, kar so moji predhodniki že povedali, se ne bom ponavljal, pa je tako ali tako dovolj argumentirano, da mi si zaslužimo svoje pokrajino. Hvala lepa. Hvala. Naprej je prijavljen še gospod Frčkovnik. Ja, hvala lepa za besedo. Najprej seveda lep pozdrav vsem trem govornikom in gostom, ki so nam res dali izredno izčrpno poročilo, kar je zelo pozdravno in moram povedati, da se je po parih letih stvar le premaknila na bolje in zgleda, da se bo verjetno tudi uresničila, sicer je vprašanje časa, kako dolgo še bo vse to skupaj trajalo. Moram povedati sledeče, da recimo bom zastavil mogoče dva vprašanja, kot pa da bi diskutiral vseh teh, ki smo zdaj razpravljali. Koroška je dejansko znana, ima bogato zgodovino, nasplošno vemo, kaj vse se je dogajalo za našo pokrajino, med prvo svetovno vojno, drugo svetovno vojno in tako dalje. Poglejte, Korošci, ki tukaj živimo, smo trdni narod, delovni narod in tudi zelo, bom rekel, sposoben narod, marsikaj urediti, narediti in živeti po takimi pogoji, ki nam jih recimo narekuje država in za dobro biti vseh krajanov, ki živimo na tem področju. Zelo me je zaskrbel podatek gospoda Brezovnika, ki je rekel, da bi se nekaj po nekih izračunih, pa me zanima, recimo ga bi vprašal, po kakšnih izračunih so prišli do tega, da bi recimo v 10 letih naša populacija padla še za 16%. 16% sploh ni malo na prebivalstvo, to je zelo veliko. To je zelo veliko 16%. In konc koncev, jaz bom rekel takole, zakaj nam je vse to padlo, zakaj nam ljudje odhajajo predvsem v sosedno Avstrijo v službe, odhajajo nam mlade družine, naseljujejo se v sosednji Avstriji, seveda, ker smo pač zelo blizu meje. Ampak poglejte, za vse to je kriva verjetno država, za vse to so krive državne inštitucije, ker Koroška je tok in tok let odmaknjena od centra Slovenije. Ne bom rekel glih iz Ljubljane, ampak konc koncev. Za veliko kaj smo bili prikrajšani, veliko, veliko let in konc koncev si ne moramo več dopustiti, da bi zopet bili prikrajšani za marsikaj in da bi nam bi nekdo spet koril nekakšno usodo. Ker potem se nam pa res lahko zgodi, da nam bo ljudje še bolj množično, predvsem pa mladi, odhajali. In predvsem razum in um, ki nam odhaja. Drugo vprašanje bi pa mogoče zastavil predsedniku državnega sveta, gospodu Kovšci, ko je tudi povedal, da ne pride v poštev manjšanje števila občin.
Pa me zanima, recimo, na podlagi čega imajo te izračune in ali pa mogoče drugačno vprašanje, ali imajo sploh občine, število občin sploh vpliv na to, kako se regija postavlja. Po mojem mnenju nimajo. Ampak konc koncev me res zanima, ali so napravili res takšne študije, zakaj se ne bi število občin v Sloveniji zmanjšalo. Drugače pa apsolutno zagovarjam stališče, da je Koroška samostojna regija. Apsolutno. Res je, da je to neka meja teh 100 tisoč prebivalcev, ko že ne vem kako dolgo vsi o tem govorimo, ampak ne dovolimo si tega, da bomo recimo zaradi tega zopet padli nekam drugam ali mogoče se poročili z nekom drugim, ki mu do te poroke sploh ne bo. In zaradi tega, zaradi teh okoličin, ki lahko nastanejo, se zna zgoditi recimo, da tudi regija, samostojna takšna, ali kakršna že bo, ne samostojna, pač v tej združitvi, ne bo funkcionirala tako, kot si seveda Korošci želimo in tudi seveda država. Se nima smisla delati regij, če ne bo neke osnove na nivoju države. Prva je seveda država, potem pa gremo na ustanavljanje teh regij. Zato še enkrat se zahvaljujem, res za izčrpno, potrudili ste se s temi poročili, dela je še veliko, dela še bo veliko, veliko usklajanje vsega, ampak res si želimo svojo regijo. Rad pa bi, če bi se delno lahko dobil na ta dva vprašanja odgovore, vse na kratko, ker me to recimo zanima. Najlepše hvala. Hvala, pa še gospod Potočni, prosim. Hvala lepa za besedo, župan. Lep pozdrav vsem gostom, župan tebi, kolegom svetnicam in svetnikom. Gleda, da si zadnji razpravljalec, ampak bom edini, ko bom imel malo drugačen pogled in drugačno mnenje. Namreč, kolega Franjo je dal kar močno istočnico. Mi si zaslužimo svojo regijo in dodal še nekaj patriotskih primerov. Seveda si jo zaslužimo. Vsi si zaslužimo vsak svojo regijo, to je normalno. Vendar moje stališče je bliže prvotnemu predlogu dr. Brezovnika, ki je seveda vsem vam in nam znano, torej, da bi bila Koroška regija združena z Šaleško in Slovenjgradec predlagan kot središče te regije. Namreč, vsi vemo, večja, močnejša regija, večja ekonomska moč, večji politični vpliv. To vemo vsi. Čeprav zdaj vidimo, da so stališča diametralno nasprotna, se pravi, Svet Koroške regije je enotno sklenil, da to ne gre. Prav tako je pa tudi sosedna občina, torej Velenjska in ostale, stojijo na nasprotnem bregu. Ne vem, če je to najboljša rešitev. Poglejte, tretjo razvojno os delamo ravno zaradi tega, da bomo povezani. Mi pa se po drugi strani nočemo povezovati. Jaz ne trdim, da se bo zdaj zapiramo v ta ozek koroški vrt, ampak mnenja sem, da bi mogoče bilo boljša, drugačna rešitev. Verjetno bo ostalo pred tem, kot so zagovarjali vsi pred menoj. Velike napovedi imamo, kaj vse bomo naredili. Gradili bomo nove bolnice, povečali to. Jakje bomo dobili potem paciente, če bi imeli tole regijo, bi bil tudi pripad teh bolnikov, pacijentov tukaj, takšen, kot mora biti. In še cel kup predlogov je. Ne. Vsak pač razmišlja po svoje in vsak predstavlja svoje argumente. Meni so bili argumenti dr. Brezovnika dokaj jasni in razumljivi. In nič drugega. Če se razlikujemo v svojih menjih, jaz sem povedal, kakšno je moje. Hvala vam, da ste me poslušali.
Hvala še za to mnenje. K razpravi ni prijavljen več nihče, da hvala, jaz mislim, da smo izčrpali. Seveda pa preden bi dal zdaj še besedo poročevalcem, bi seveda tudi mene zanimalo, kakšna je zdaj nekako časovnica predvidena za sprejem te zakonodaje naprej, kdaj se bo vedelo kaj več, ne samo časovnica do junija, ko naj bi občinski sveti, ampak tudi naprej glede pristojnosti, glede zaposlovanja, kdo bo zdaj sedel na katerem stolu, glede nalog financiranja in pa vsega tega, če lahko dobimo še to obrazložitev in pa seveda glede kadrov. Me predvsem res zanima, kdo bo do tiste osebe, ki bodo delale na nivoju pokrajine, ker res me mogoče pa skrbi, če bo na ministrstvih ostalo enako število zaposlenih, na občinah ostalo enako število zaposlenih, da bo to še en dodaten, če smem reči, aparat, ki bo seveda tudi neki potem takem stav dejansko državnega denarja. Pa je mogoče na ta vprašanja vse, ki so bila iz razprave, nam kar podali odgovore, verjetno bo lahko dr. Brezovnik, prosim. Ja, če dovolite. Zdaj, da mogoče začnem pri začetku, pri dr. Pungartniku, tako kot je izpostavil, se pravi, tista mogoče nejasnost, ki je bila opredeljena v sami literaturi, predvideno je, da bi se z samo ustanovitvijo pokrajin in vzpostavitvijo pokrajinskih uprav odpravil dvotirni upravni sistem za upravnimi enotami, kar praktično pomeni, da bi vsi zaposleni na upravnih enotah, ki jih je približno 1700 oziroma nekaj čez, se prezaposlili v pokrajinske uprave. Vendar to ne pomeni, da bi na območju Slovenije upravne enote ukinili, ampak bi upravne enote kot stavbe ostale tam, kjer so. Zaposleni bi nadalje upravljali vse državne pristojnosti na lokalni ravni, tako kot jih upravljajo do sedaj. Bi pa dejansko potem postopoma s prenosom pristojnosti nalog v pristojnost pokrajin začeli upravljati seveda tudi ostale pristojnosti in naloge. Celotni model postopnega prenosa nalog temelji na načelu racionalnosti, kar praktično pomeni, da bi se z vsakim prenosom pristojnosti oziroma naloge v pristojnost pokrajine tudi pripravila ocena finančnih posledic in hkrati ocena, koliko kadrov je potrebnih za to, da bodo lahko izvajali te naloge in seveda, kar je predvideno, da bi se usporedno s tem tudi kadri prezaposlili iz centra, se pravi iz državne uprave, potem na pokrajinske uprave. Tu je potrebno povedati to, da je ta trenutek na podlagi dejanske centralizacije pripeljalo tako danes, da je v Ljubljani trenutno 214 tisoč delovnih mest in seveda od tega 33 tisoč delovnih mest v državni upravi. Poleg tega je ta trenutek se dnevno vozil oziroma dnevno migrira v Ljubljano okoli 117 tisoč zaposlenih in od teh je približno ena tretjina tistih, ki delajo v državni upravi oziroma državnih organih. Kar praktično pomeni, da bi seveda že sama ustanovitev pokrajin, ustanovitev pokrajinskih uprav in ta prezaposlitev zaposlenih, ki se danes dnevno vozijo oziroma dnevno migrirajo v Ljubljano, pomenila neko bistveno razbremenitev ne le za okolje, pač pa seveda tudi za družine, za tiste, ki dnevno porabljajo uro, dve ali celo več na slovenskih cestah. Tako da mi smo predlagali, se pravi, ravno iz tega razloga, da ne bi prišlo do razrasta birokracije in pretiranega zaposlovanja, da ne se vse naloge postopno prenašajo skupaj s kadri in seveda z določenimi finančnimi viri in seveda na ta način lahko zagotovimo ta racionalni prehod iz enega, se pravi, z ustanovitvijo pokrajin in pa vzpostavitvijo novega upravnega sistema. Tu je potrebno povedati, da v prihodnjih 10 letih, se pravi po ustanovitvi pokrajin, je predvideno, da se bodo izvedli uskladitve 20 različnih upravnih sistemov, to, kar ste posebej opozorili, se pravi, kar se je na Koroškem posebej izkazalo z selitvami finančne uprave, z selitvami policijske uprave in tako naprej. To so vse institucije, ki morajo priti nazaj na območje Koroške, predvsem zaradi tega, ker se na ta način lahko zagotovi normalna dostopnost prebivalstva, seveda tudi do vseh teh storitev državne uprave. In to je ta
ključni problem v tem, da je vsak izmed teh upravnih sistemov nastajal po svoje. Se pravi, vsako ministrstvo, vsak novi minister je pripeljal oziroma si zamislil svojo organizacijo in zato nimamo povezanih upravnih sistemov. In seveda pokrajine bodo predstavljale temelj za celovito reorganizacijo države. In seveda ravno zaradi tega smo tudi mi, ki smo sodelovali pri pripravi te zakonodaje, in še posebej jaz, smo bili seveda ravno iz teh razlogov deležni tudi medijskih napadov, medijskih linčev in tako naprej, preprosto zato, ker smo z predlogom ustanovitve pokrajin posegli v interesne skupnosti, ki trenutno obvladujejo to državo. In to je nekaj, kar sva s predsednikom že dala skos, na srečo se je vse to umirilo. Sva stara borca, tako kot kolega Franc, in se ne damo kar tako, Korošci smo kleni, bolj ko nas tepejo, bolj dvigujemo glavo, tako je običajno. Ja. To je ta del, se pravi zdaj, kar je kolega Franc tudi izpostavil to odredbo o določitvi registracijskih območij, je to seveda še eden dodatni element, ki ga bomo posebej izpostavili, tudi dodali v utemeljitev oziroma kot utemeljitev za to ustanovitev pokrajin in pa seveda tudi ob tej argumentaciji, zakaj bi Koroška morala biti samostojna pokrajina. Bi pa zdaj, če dovolite, vas prosil, župan, če mi lahko date moderatorski dostop, da bi vam predstavil to študijo, ki je bila pripravljena, se pravi to demografsko, ki je zelo natančno narejena, je zelo pomembna, predvsem zaradi tega, ker tudi vi, ko boste utemeljevali, zakaj menite, da je dobro, da nastane Koroška pokrajina, je potrebno tu izpostaviti ravno to vprašanje, da se ta trend demografski lahko tudi obrne. Se pravi, da ni nujno, da bo demografski trend takšen, kot je. Sedaj je ta demografski trend zato, ker je pripeljalo do dejanske centralizacije, zato ker se je na Koroškem nenehno načrtno delalo, da so se vse institucije selile v Ljubljano, s tem so tudi seveda odhajali gospodarstveniki in tako naprej. In seveda ta trend je potrebno obrniti. Je pa ta trend izjemno zaskrbljujoč, kar pomeni, da se bo ta trend nadaljeval, če se nič ne bo spremenilo. No? Tako da, župan, če mi lahko date mogoče ta del? Tako je bom. Super, evo, že imam. Evo, se pravi, gre za celovito demografsko analizo, ki jo je pripravila, gre za projekt celovite demografske analize s projekcijami za podeželska urbana območja. Vodja projekta je bil kolega Janez Nared, ki je tudi sodeloval pri tem procesu. Jaz upam, da to vidite. Bom še malce povečal. In sicer, kar je tu zanimivo v tem delu, je, če se dotaknemo koroške statistične regije, je zanimivo to, da je pri projekcijah, ki so bile, samo trenutek, da vam dam na pravi del, ki so bile pripravljene, ja, ok, mislim, da bo to tu, ja, samo trenutek, da najdem pravo tabelo. Ja, pogledajte, spremembe, to je. Se pravi, rast števila prebivalcev po statističnih regijah, vam bom samo ta del prikazal, pa boste videli, kaj to pomeni. Se pravi, če je bilo v Pomurski 115 tisoč prebivalcev, je indeks rasti do leta 2038 84%, to pomeni skoraj 16% upad. Podravska bo bila imela 7% upad in Koroška približno 15% upad, se pravi 15-16% upad prebivalstva. Dejansko se nam skozi to statistično projekcijo, ki je nastavljena, kaže samo to, da se bo število prebivalcev povečevalo v srednjeslovenski regiji. Kar pomeni, da je dejansko celotna demografska slika že danes nastavljena tako, da se bo srednjeslovenska regija skupaj z Ljubljano demografsko širila. Že danes je v Ljubljani 214 tisoč delovnih mest na 280 tisoč prebivalcev.
v prihodnih 5 do 10 letih, če ne pride do pokrajin, do ustanovitve pokrajin, če ne pride do stabilizacije na tem področju, bo v Ljubljani več delovnih mest, kot je zaposlenih. Kar pomeni, da če se bodo samo v Ljubljani in v srednje Slovenski odpirala delovna mesta, bo to pomenilo še dodatni odliv z Koroške, z Pomurja, Zasavja, Notranjske in tako naprej. In seveda, izhajajoč iz tega je dejansko Koroška ob Pomurski ena najbolj, pa in posavski regiji, ena najbolj degradiranih območij, se pravi demografsko degradiranih območij. In ni problem samo v tem, da se bo manjšalo število prebivalcev, večji problem, ki ga je za pričakovati v prihodnje, je, da to pa je trend povprečne starosti prebivalcev in če pogledamo Koroško statistično regijo tu na severu, pomeni, da bo večina prebivalstva oziroma povprečje prebivalstvo na Koroškem starejše od 50 let. Kar pomeni, da se bodo mladi odseljevali in Koroška se bo seveda zaradi teh demografskih trendov morala popolnoma prestrukturirati, ukvarjati za popolnoma drugačnimi oziroma s popolnoma drugimi storitvami povečali se bodo izdatki za zdravstvo, za varstvo starejših in tako naprej. Podoben trend, kot je na Koroškem, je seveda še dosti slabši v Pomurju, je dosti slabši v Notranjski, deloma Goriške in tako naprej. Se pravi, te trendi so izjemno zaskrbljujoči. Kar pomeni, da ob tej argumentaciji in utemeljitvi o tem, da bi Koroška morala biti samostojna pokrajina, vam predlagam seveda, da se tudi postavite na stališče tega demografskega trenda in seveda zagovarjate stališče, da če želimo spremeniti ta demografski trend, potem mora seveda Koroška dobiti svojo pokrajino, svojimi pristojnostmi z lastnimi financami, seveda okvirno zatem tudi začeti gospodariti v smislu spodbujanja razvoja gospodarstva in pa spodbujanja investicij na tem območju. Zdaj, jaz upam, da sem odgovoril na ta vaša vprašanja. Zdaj, če želi, bi jaz tudi predlagal, da še predsednik Kovšca da mogoče kako besedo, če sem slučajno jaz karkoli preslišal ali pa spregledal. Hvala. Ja, če dovolite, jaz bi mogoče odgovoril gospodu Janezu Potočniku, kar zadeva njegovo mnenje, da bi Koroška skupaj s Saša regijo bila močnejši gospodarski potencial in bi omogočila hitrejši razvoj. Glejte, to bi bilo tako, če ne bi snovalci tega projekta že vnaprej razmišljali o korekcijskih mehanizmih, s katerimi bomo v primeru, da se nam pojavijo pokrajine, seveda na željo lokalnih skupnosti, da se nam pojavijo pokrajine, ki ne bodo enako gospodarsko močne v štartni poziciji, je strokovna skupina razmišljala tudi o korekcijskih ukrepih. To neko Robin Hoodovstvo bo moralo obstajati, tako da bodo tiste pokrajine, ki bodo štartale šibkejše, za neko obdobje imele neke vrste kompenzacijske transferje, tako da lahko pridejo na zeleno vejo, tako kot drugi. Lejte, eno je ekonomija, eno je čisto racionalni pogled, drugo so pa človeške emocije in te emocije nas delajo dejansko različne od živali in te emocije mi moramo spoštovati. Jaz sem nas prav nadušen, ko vas tukaj poslušam in gledam, Korošice in Korošci, res ste borci in kapo dol. Moram reči, da ste tu državni svet poslali pravega gladiatorja, gospoda Goloba, takega borca za svojo regijo. Jaz državni svetu poleg njega nimam. Ta je najmočnejši. Če dovolite, zdaj ne bi nadolgo razpredil, ampak kar zadeva tretjo razvojno os in izgradnjo te ceste. Gospodu Golobu je uspelo, da je deležnike, ki so se zgovarjali zdaj en na drugega, zdaj drugi na prvega, pa govorimo o Darsu, govorimo o ministrstvu za infrastrukturo. Gospod Golob je uspel, da jih je privlekel v državni svet, jih soočil in jim gladko povedal, zdaj se pa že nekajte zgovarjati in lagati. Zdaj pa vsi skupaj tukaj povejte, kdaj, kako in zakaj in kaj mi naredimo. In to mu je uspelo. Da imate takega borca tam,
vsa časno. Moram ga pohvaliti, eden izmed bolj agilnih svetnikov, pa njemu je najprej Koroška, pa vse ostalo na tem svetu, očitno, ampak tudi tako je prav. Še enkrat, kar zadeva razdelitev, tudi mogoče nastanek manjših pokrajin. Če so kohezivni elementi tako močni, tukaj pri vas se kaže, da so, nihče ne bo šel mimo volje ljudstva. To je prvo. Gospod Župan je vprašal dve stvari. Eno je časovnica, drugo so pa kadri, ki bomo zagotovili za pokrajine. Tukaj je dr. Brezovnik odgovoril, kako formalno te kadri pridejo, kako so upravne enote v bistvu neko administrativno jedro, na katerega se potem vse ostalo nalima. Jaz bi rekel takole, no. Na te pokrajine je treba gledati kot na mini državo. Se že njihov ustroj bo tak, da bodo sicer zlahka sodelovali čez mejno pokrajino, da bo zlahka tudi možno sodelovati ena občina iz ene pokrajine, recimo z drugo občino iz druge pokrajine, če bo šlo za take projekte. Nič se ne spremeni v tem, da se občine lahko tudi čez pokrajinske meje s svojimi občinskimi razvojnimi načrti in svojimi sredstvi povezujejo na tistih projektih, ki so interesov teh občin, ki mejijo druga na drugo, pa so mogoče iz različne pokrajine. So se pravi, lokalna samoprava v smislu občin ostaja neokrnjena. Dodana vrednost tukaj pa, da pokrajine razpolaga z nepremičninami, razpolaga z finančnimi viri in vodi svoje politike na področju gospodarstva, znanosti, tehnologije, kmetijstva, demografije. In to se mi zdi, da je potem nekaj, kar prinese čisto nov pogled, čisto nove razvojne možnosti. Kadre boste na nek način v teh 10 letih, kakor je predviden popolni prehod vseh pristojnosti države na lokalno samopravo, na raven pokrajine. V teh 10 letih se te kadre zlahka pripravi šola in se jih tudi počasi zaposli. V teh 10 letih se bo tudi masa teh, ki sedaj delajo na ministrstvih, če glede na starostno strukturo, se bo masa teh tudi upokojila. Nekateri bodo tudi sami prešli na pokrajine, ker bo potem to bolj blizu doma in bodo tam lažje delali, prinesli bojo pa sabo tudi znanje, tako da z kadre se jaz ne bojim. Dejstvo pa je, in temu se ne moramo izogniti, da se bo število zaposlenih v tako imenovani javni upravi povečalo, ampak jaz mislim, da bo pa dodana vrednost na posameznega zaposlenega v takšni javni upravi pa veliko večja, kot je sedaj. Glejte, zdaj v Ljubljani odločajo o prav vsakem prizidku k vrtcu, in to odločajo na ministrstvu za okolje in prostor. In če bi hoteli biti učinkoviti, če bi hoteli v resnici poznati situacije po terenu in če bi hoteli te odločbe hiter spisati, bi morali zaposliti eno celo armado ljudi, pa še to bi bil pol problem zaradi njihovega nepoznavanja dejanskih lokalnih razmer. Tako da to ustanovitev pokrajin se dejansko javna uprava postavlja na glavo. Po mojem mnenju bo postala veliko bolj učinkovita, ker bo odločala o tistem, kar se dogaja na terenu, ki ga pozna in z katerega prihaja. Gospod Župan, kar zadeva časovnico. Junija meseca mi zaključimo s temi razpravami. Jaz mislim, da bo en mesec ni dovolj, da tudi skozi čas teh poletnih počitnic strokovna skupina in državni svet ovrednoti vse vaše želje, predloge, upošteva pripombe. In da pripravimo na nek način katalog vaših pripomb in predlogov. Jaz si zdaj to zapisujem, dr. Brezovnik tudi. Še bolj veseli bomo, če ne boste kaj napisali na tisto internetno stranko, sem rekel. In potem bomo te zadeve nekako združili, tako da bojo čisto vsi videli, kaj je kdo predlagal, s čim se kdo strinja, s čim se kdo ne strinja. In potem bomo izdelali tudi variante po vaših predlogih, kaj lahko predlagamo v odločanje v državni zbor. Z dr. Brezovnik je predlagal eno tako precej dobro taktiko, da se ne bi zopet vse te razprave in teritorijalnih členitvah in pristojnostih v državnem zboru odvijale od začetka, bo ta delovna skupina, državni svet, bomo pripravili nekaj variant in med temi variantami ne se bi na koncu državni zbor odločil. Če že dejansko želimo ustanoviti pokrajin, bo to, po mojem mnenju, kar najboljša rešitev. Naj izberijo variante, dvomim pa, da se bodo šli potem zopet na začetek in izumljati ves proces od začetka. Jaz predvidevam, da bomo jeseni že imeli
tak osnutek, ki ga lahko kot končni osnutek pregledate zopet na občinskih svetih in potem, ko, če bo strinjanje v zadostni meri s takim osnutkom in s temi variantami, ki jih bomo predlagali, potem pa res lahko že počasi vložimo to v parlamentarno proceduro. Glede ideološke razkladnosti v državnem zboru in te tekme za oblast, bi pa rad povedal sledeče, da nismo zasledili, da bi katerakoli stranka se zoprstavljala javno temu, da se pokrajne ustanovijo. V glavnem imamo od vseh strank precej podpore. Zdaj se je spremenilo tudi še nekaj drugega. Ustanovi pokrajni je bil tudi volilna zakonodaja, ki ne bi se prilagodila pokrajinam. In seveda si vsaka stranka želi zagotoviti tako razmito pokrajin, kjer bi sama bila v čim boljši poziciji potem za državno-zborske volitve. No, seveda se bo volilni sistem spremenil, ampak mora se bo spremeniti tudi zaradi tega, ker je že ustavno sodišče določilo, da so volilne enote, kakršne imamo sedaj, neskladne z ustavno z voljo zapisano v ustavi, da imajo prebivalci enako možnost biti zastopani v državnem zboru. Sedaj je to tako, da nekateri, ki jih je veliko, veliko skupaj, ne, imajo enega predstavnika, nekateri, ki jih je manj, imajo pa lahko celo dva ali tri in to nekako ne gre. Jaz mislim, da realno je zapričakovati, da ta projekt še v letošnjem letu ugleda luč sveta v parlamentu, če se bomo potrudili seveda. Mogoče še odgovorim gospodu Vinku Vrčkovniku glede manjših občin in zmanjševanja števila občin. Veste, država je izvedla en tak poizkus, ki ga ni čisto javno objavila, ampak ravno skozi to financiranje občin, ne, nezadostno financiranje občin, je bil pritisk na občine, da se začnejo združevati. Zakaj je prišlo do drobljenja občin? Ravno zaradi tega, ker se je artikulirala volja ljudi na posameznih področjih, ki so se čutili odrinjeni od dogajanja in dejansko ljudje niti niso prepoznavali, kdo je tisti, ki njim kroji nižji standard, manjše zaposlitvene možnosti, manjše gospodarsko aktivnost. Niso tega videli v centralizaciji države, ampak so to videli v centralizaciji moči v velikih občinah. No in zaradi tega so nastajale male občine. Na veliko presenečenje pa so tudi te male občine, glede na to, kar pravi računsko sodišče, izjemno, izjemno preudarne pri porabljanju sredstev, ki jih dobijo in z minimalnimi sredstvi so naredile veliko več, kot je to delala država z svojimi sredstvi. Tako da občine so se dejansko dokazale in zelo težko bi jim odrekali legitimnost, da še naprej obstajajo in da delujejo interesu občanov. Je pa problem tam, kjer je več manjših občin druga ob drugi, izvajati te medobčinske projekte na področju infrastrukture ali pa izobraževanja, če hočete, zaradi tega, ker te občinski proračuni se porabijo za te izvirne naloge občin, potem zmanjka pa za kakšne druge stvari. In ravno zato je ta poskus ustanovitve pokrajin zelo, zelo pomemben, da tudi te občine potem ne iz svojih sredstev, ampak iz pokrajinskih sredstev participirajo pri razvoju infrastrukture in višanju standarda življenja za občane. Jaz mislim, da občin si ne bo upal nihče ukinjati, razen tam, kjer bo obstaja volja občanov, da se združijo s kakšno drugo občino. Torej, kakšno vlogo imajo pa občine na razmejitev in ustanovitev pokrajin, gospod Vrčkovnik, zelo veliko. Razen nekaterih primerov, ki vam jih lahko tudi kar naštejem, bodo občine v največji meri kreator te razmejitve in bojo občine odločile o tem, kako bojo pokrajine razmejene. Probleme ne bomo imeli v takih področjih, kot je Koroška ali pa kot je Savinsko-Šaleška regija. Vi nekako gravitirate Korošci, ste se popolnoma jasno opredelili za Koroško, ta Saša regija zase, Celjska regija ima zelo močne kohezivne elemente, vsi lepo držijo skupaj. Posavje je tudi tak primer. Imeli bomo probleme tam, kjer se ne znajo opredeliti ali spadajo v to ali v ono regijo
in kjer tudi občinski sveti niso med seboj na čisto enotni. Mi smo imeli recimo eno zelo kakovostno debato z občinskim svetom Cerkno. Strinjali so se z ustanovitvijo pokrajin z vsem, samo tudi sami se niso čist prepričani, kam bi oni šli, bolj na sever ali bolj na, na jugozahod. Tako da tam bo treba vložiti še nekaj napora, da se opredelijo. Velik problem bomo imeli v Zasavju. V Zasavju jih je Bog in narava stisnil skupaj v tisto dolino ob reki Savi, ampak z vsemi se lažje zmenijo kot med seboj. Geografsko, gospodarsko, na vsak drug način infrastrukturno pa spadajo skupaj. Tam se bomo bolj nekako stiskali. Mogoče še gospodu Vrčkovniku odgovor, kaj pa meni država ustanoviti regiji. No, tu bi šel mečkaj nazaj, zelo na kratko na izhodišče, tudi zakaj teh 10+2. Kadar smo začeli ta proces ustanavljanja pokrajine, bila moja želja, da bi se nazadnje pogovarjali o teritorijalni delitvi, ker ta je na koncu pri prejšnjih poizkusih pripeljala do kraha, do zaustavitve procesa. Nismo se mogli izogniti temu, da ne bi znova začeli najprej za teritorijalnimi delitvami iz preprostega razloga, ker na ministrstvih nam potem niso znali povedati, koliko bo dejansko ta ustanovitev pokrajin stala. Z tem modelom, ki ga je strokovna skupina predočila ministrstvom, so ministrstva potem tudi prekalkulirala stroške, ki bodo potrebni, da se prenesejo posamezne pristojnosti in da se vzpostavi administrativni aparat v posameznih pokrajinah, ki bi te pristojnosti lahko prevzel in ki bi jih lahko uspešno izvajal. Brez številk, brez denarja se pa ni bilo možno pogovarjati. In potem na tem modelu je tudi temeljijo cena, da v prvi fazi, me bo dr. Brezovnik popravil, če se ne motim, je nekje 176 milijonov evrov predvideno, da bo ta proces ustanovite v prvi fazi stal in ta sredstva ministrstva imajo in jih bo enostavno prekanalizirala na pokrajine. Teža pokrajin pa nekako se predvideva, govorimo o finančni teži, glede na vire, delež dohodnine in davki iz prihodkov pravnih oseb, je pa nekje tam, če se ne motim, dr. Brezovnik, 1,3-4 milijarde evrov ne, na letni ravni. To se pravi, da če v grobem pogledamo to, kar občine dobijo zdaj, plus 1,3-1,4 milijarde evrov na leto več, bo šlo iz ministrstev na same pokrajine. Ob tem pa niti nisem še upošteval gospodarjenja z nepremičninami, ki jih bodo imele pokrajine, z taksami, ki jih lahko pokrajine uvedejo, če bodo želele nekatere dejavnosti zavreti ali pa nekatere pospešiti, jih lahko tudi znižajo. Tako da, če čisto nakratko rečem, na podlagi vsega tega, na ministrstvu za okolje in prostor z veseljem pričakujejo ustanovitev pokrajin, ker bo potem največji delež njihovega bremena, ki pomeni pa upravljanje z prostorom, prešel na pokrajine in bo pokrajine potem svoje prostorske načrte formirali in jih tudi spremenjali skladno s potrebami. Tako da to je ena izmed bistvenih komponent našega optimizma. Na ministrstvih si ustanovitve pokrajin želijo. Generalno. Na posameznih ministrstvih imajo pa tudi odpore. Recimo Univerza v Ljubljani en tak, niso se direktno izjasnili, ampak videti je, da si Univerza ne želi imeti konkurenčnih inštitucij po pokrajinah, želi ohranjati svojo moč. Enako je tudi z inštituti, naprimer na inštitutu Jože Štefan pravijo, da je en inštitut dovolj. Moje mnenje pa diametralno nasprotno. Jaz pa menim, da vsaka pokrajina ima svoje gospodarske in tudi razvojne posebnosti in da si vsaka pokrajina skladno s svojimi možnostmi lahko privošči, da se gre tudi znanost in šolstvo na najvišjem nivoju in to v smeri, v kateri se želi razvijati. Vse to je ravno cilj tega, da pokrajine ustanavljamo, da gre lahko vsak po svoji poti, ampak hitreje naprej. Mislim, da je to, časovnice smo, kadre smo, razmejitev pristojnosti. V tem gradivu, ki ste ga dobili,
je v zakonu o pokrajinah v 10. in 11. členu opisano točno so določene pristojnosti, ki prehajajo iz države na pokrajine. In če tam pogledate 10. in 11. člen, je v bistvu pokrajina pravzaprav predvidena, vsaka pokrajina je predvidena kot zelo, zelo avtonomna enota. Država se bo na koncu ukvarjala samo še z državnimi projekti oziroma projekti državnega pomena, če govorimo o infrastrukturi, potem vojska in policija ostaneta v veliki meri v domeni države, se pa prenašajo pa policijske uprave potem pa tudi na same pokrajine. Enako je z zdravstvom, enako je z šolstvom, z kmetijstvom. Mislim, da bo to potem s časoma omogočilo dosti hitrejši razvoj. Jaz mislim, da smo zdaj na več ali manj odgovorili na vsa vprašanja. Bistveno pa je, da nikakor in na noben način občine ne bodo ostale brez sredstev, ker so viri financiranja pokrajine različni od virov financiranja občine, bo pa po mojem mnenju veliko lažje občinam izboriti se za pravo mero financiranja ravno zaradi strukture vodenja oziroma politične moči, ki se seli na pokrajine. Lejte, pokrajinski sveti in sveti županu bodo svoje predstavnike poslali v državni svet. Sedaj imate tam Franja Goloba. Po mojem mnenju se bo zakon o državnem svetu moralo spremeniti na ta način, da ima vsaka pokrajina predstavnika pokrajinskega sveta in predstavnika sveta županu. S tem se poveča tudi nadmoč predstavnikov lokalnih in regionalnih skupnosti v državnem svetu. Državni svet ima pa pristojnost odločanja o potrditvi ali zavrnitvi zakona o izvrševanju proračuna Republike Slovenije, s katerim se pa zagotavljajo sredstva za občine. Torej, na ta način lokalna samouprava dobiva dosti, dosti večjo moč, kot jo je imela samo skozi občine v odnosu do posameznih ministrstv oziroma do države. Mi bomo s pokrajinami dejansko državo postavili na glavo in politične stranke bojo morale to razumeti in to delitev, novo delitev moči bojo morale slediti. Ko ste mi postavili vprašanje o tem, ali se bojo politične stranke tokrat strinjale z ustanovitev pokrajin ali ne, jaz mislim, da se bojo morale strinjati, ker če bo takšna volja lokalne samouprave, dvomim, da bo katera stranka v tem času pred volitvami, leto 2022 je super volilno leto, volijo se praktično vsi organi oblasti, dvomim, da bi katera politična stranka nasprotovala ustanoviti pokrajin, ker bo to tudi zmanjšilo možnost učinkovitega nastopa na volitvah leta 2022. Lokalna samoprava tega enostavno ne bo tolerirala in javno mnenje tudi ne. Mogoče samo še to, kar je dr. Brezovnik opisal problem centralizacije in trendov centralizacije. Ko je skupina dr. Brezovnika začela s pripravo teh zakonskih predlogov, se je v Ljubljano vozilo, mislim, da nekje 89 ali 86 tisoč ljudi na delo, zdaj se jih vozi 117 tisoč v dveh letih, je to več. To je zastrašujoč trend. Zdaj pa gledajte logično. Če pokrajine ustanovimo, če ne pride do bolj enakomernega razvoja po pokrajinah, bo ta centripetalna sila, privlačna sila Ljubljane če dalje bolj močna, in Ljubljana se bo dnevno dušila v prometu v smislu, da ta obvoznica, ki je okrog Ljubljane narejena, ne bo dovolj. Obstajajo že načrti in seveda tudi ambicije, da bi se gradilo drugi obroč okrog Ljubljane, ker bo seveda Ljubljani zopet zagotovilo sredstva, bo pa manj sredstev za gradnjo regionalnih cest, za katere še vedno skrbi država. In če mi pokrajine ne ustanovimo, se bo rokohitrsko denar za vaše ceste preselil v Ljubljano, ker bo tam večji problem. In to vam bojo statistično povedali takole. Po vaši regionalni cesti se dnevno prepelje toliko vozil in toliko vrednosti prometa in toliko potnikov,
v Ljubljano in ljubljanski obroč se jih pripelje pa toliko. Gospodarsko je nesmiselno investirati v periferijo, bolj smiselno je reševati problem Ljubljane. In dejansko bodo imeli objektivno prav. Mi moramo te trende ustaviti, če ne se nam bo zgodilo, da bodo naše nepremičnine veliko manj vredne. Zdaj, ni problem samo odliv možganov, odliv mladih ljudi, ki si išče delovno mesta v Ljubljani, problem je, ko ste izpostavili, tudi odliv gospodarske dejavnosti v Ljubljano. V Velenju so nas opozorili, da je Gorenje preselilo svoj sedež v Ljubljano, jaz seveda ga je. Se v Ljubljani se odloča tudi o prostoru, v Ljubljani se odloča tudi o gospodarskih stimulacijah, v Ljubljani se pogovarja o pogojih, kaj nam date, če vam odpremo še 100-200 delovnih mest. Ko se enkrat to odločanje prenese na pokrajine, ne bo nobenega razloga, da bi se sedeži podjetje selili v Ljubljano, ker tam ne bo imeli sogovornikov, se ne bo imeli o čem pogovarjati. Te odločitve o gospodarskem razvoju, o rabi prostora, o spremembah namembnosti zemljišč, to se bo dogajalo na pokrajinah. Seveda v okviru meja, ki jih določa državna politika oziroma državne usmeritve za gospodarjenje s prostorom in gospodarski razvoj. Ministrstva bodo še vedno opravljala svoje naloge, vendar ne tako neposredno z gospodarskimi subjekti in ne tako neposredno z lokalnimi skupnostmi, z občinami. Velik del tega bo prevzela pokrajina in mislim, da je decentralizacija v pravem smislu to ustanavljanje pokrajine. Na nekaterih občinskih svetih so nas spraševali, ja, zakaj pa se najprej ne naredi decentralizacija, da se ministrstva preselijo v posamezne kraje, recimo v Maribor. Ja, pa sicer se nič ne zgodijo, jeste. Sej, če minister odloča v Ljubljani, v Mariboru ali pa v Kopru, ampak odloča minister svojo ekipo, če pa namesto ministra odloča 12 pokrajinskih svetov, oziroma 12 pokrajinskih ministrov, je pa to bistveno drugačna zgodba. Je pa to bistveno drugačna zgodba. In odločate doma. In odločajo tisti, ki jih vi neposredno volite. Tako da toliko bi jaz smel. Nimam pa nobenega dvoma v to, in to vas bi pa res rad upozoril. Ko bodo ti predlogi končno formirani, bo izjemno pomembno, da župani oziroma lokalne skupnosti stopite skupaj in si izborite čim večji procent financiranja pokrajin iz dohodnine. Da postavite v bistvu take zahteve, ki so uresničljive in ne take, ki bi bile previsoke, pa ne take, ki bi bile tudi preniske, ker če pokrajine ne bodo imele dovolj sredstva že v samem nastanku, potem tudi ne bodo imele razvojne možnosti. Bodo pa mnogi sistemi se temu upirali. To, kar je dr. Brezovnik rekel, verjemite, mnogi se bodo temu upirali, zaradi tega, ker je najlažje neopazno jemati iz skupne malhe, veliko težje bo pa politično všečkanje in jemanje iz skupne malhe na pokrajinah. S tem se država tudi nekako preneha deliti na naše, vaše, leve, desne, in bolj pride v ospredje to, da bodo na volitvah nagrajeni tisti, ki bojo uspešni, manj pa tisti, ki bojo naši pa vaši. Tako da toliko jaz več nimam. Hvala lepa še za vse te odgovore, ki ste nam jih posredovali, tako dr. Brezovnik kot gospod Kovšca. Gospod Murko še ima dvigeno roko, bi želel še kaj dodati predn, da gremo na glasovanje. Ja, hvala, župan, ampak za ob zaključku te res čudovite in konkretne razprave imam eno misel, na katero me je spodbudil predsednik državnega sveta, ko je rekel, da so pokrajine bodo mini države. Nam v teh okorostcem, pa pripravljavcem, predvsem dr. Brezovniku, pa v dodaten argument, poglejte, korostcev nas je trenutno toliko, kot je prebivalcev Andore, samostojne države med Francijo in Španijo, tako da smo lahko na to ponosni. Hvala lepa. Hvala še za ta intermeco. Predlagam pa, da gremo seveda k glasovanju. Nekako smo videli, kakšna je bila tudi večinska volja zdele med samo to razpravo, da lahko predlagam sprejetje sklepa, ki ga bomo potem seveda tudi posredovali naprej pripravljavcem zakonodaje.
V samem gradivu ste dobili ta sklep o mnenju občine k osnutkom pokrajinske zakonodaje, kjer je po členih točno določena vsebina. Ga ne bi zdaj celega prebiral, glede na to, da je 6 členov. Moče bi sem vprašal še predstavnike državnega sveta, ker smo tudi dobili en vzorec tega sklepa pripravljenega, seveda vsebinsko smo ga dopolnili mi, ali je prav, da se ta sklep kot takšen objavlja v uradnem listu, kot je bilo tu zapisano, ali tu ni potrebe. Jaz mislim, da če ga vam pošlemo, ni potrebno, da gre v uradni list, kot je bilo v predlogu napisano, da lahko ta 6. člen iz tega sklepa tudi črtamo. Verjetno ni potrebno v uradnem listu to objavljati. Ja, mi smo to pripravljali v okviru strokovne skupine, ni potrebno, to je pač pripravljen osnutek glede na prakso občin in si to sami potem prilagodite. Prav, se pravi, vsebina tega sklepa je bila predložena, jaz pa predlagam, da mi sprejmemo ta sklep. Mestni svet mestne občine Slovenj Gradec podpira oblikovanje pokrajin, pri čemer predlaga, da se Koroška regija ustanovi kot samostojna pokrajina z imenom Koroška pokrajina, sedežem v Slovenj Gradcu, kot izhaja iz predloženega sklepa o mnenju občine k osnutkom pokrajinske zakonodaje. Ta sklep o mnenju občine pa ste dobili v samem gradivu. Kdo je za ta takšen sklep? Prosim, Jerneja Bošnik. Gospod Župan, če se dovolite, bi jaz samo še en pristavek dal, glede na vaš predlog, bi dal potem še predlog za to, da v samo osnutek oziroma sam sklep zapišete še za sedeže, predlog za sedeže ostalih organov, ko gre za pokrajinski svet in ko gre za svet občin. Je to seveda mogoče? Ja, seveda to je zelo težko, da mi določamo, to je bilo najbolj prav, da mi na nivoju regije dorečemo. Seveda jaz lahko rečem, ne vem, po pokrajinski svet na Ravnah, svet občin v Dravogradu, ampak če se regija do tega ne bi opredelila, je to mnenje samo našega občinskega sveta. Zato smo tudi namerno izpustili, se pravi, tista druga dva sedeža in smo rekli, da naj bo sedež pokrajine v Slovenj Gradcu Stalova. Moj predlog je, da pokrajina, se pravi, vseh nas 12 župan pa županov odločimo, pa vam posredujemo za še ostala dva središča, če se strinjate. Seveda, to je dobrodošlo. Gospod župan, mogoče samo še en, jaz samo še eno besedo. Bodite modri, ne želite si preveč upravnih sedežev. V pokrajini bojo tudi šolski centri, bolnišnice, gospodarska in obrtna zbornica. Veste, tisti, ki se bo prvi zaželel nečesa, pa bojo rekli potem, si, ste dobili, imate sedež, mi bomo imeli pa to. Tako da tukaj je treba biti zelo previden, ker pokrajina, kot sem že rekel, bo imela marsikakšen državni atribut in marsikakšno stvar, tudi recimo kakšno znanstveno raziskovalno inštitucijo, kakšen zavod, pa kakšno šolsko, tako. Za vse bo dovolj. Ni nujno, da tisti, ki pridejo prvi, mogoče bodo mleli prvi, ampak ne vem, če bo imeli najboljšo moko. Ja, s tem sklepom, glede na to, da je tudi bil ta predlog sklepa predlagan, se pravi sedež pokrajinskega sveta in pa sveta občin, se seveda vse druge sedeže, ki bodo locirani, moče v tej fazi niti ne bi še spuščali, absolutno pa verjamem, da bo še skozi razpravo potekalo marsikatero glasovanje, pa tudi usklajevanje na nivoju regij, kot tudi države, kjer bomo natančneje določali. Zato bi zdaj res predlagal, da na nivoju regije dorečemo še sedeže za ostale, kot rečeno sedež pokrajine, pa bi naš občinski svet lahko tudi kot tak potrdil, ker če bo, ne vem, želja regije, da je sedež pokrajinskega sveta v Dravogradu, ali bo želja regije, da je na Ravnah, bomo na nivoju regije reševali. Yep. Torej, sklep, ki sem ga prebral, Jerneja Bošnik. Prvijem. Andrej Breznik. Za. Jelena Breznik. Za. Peter Cesar. Z največjim veseljem in optimizmom potrjujem. Lea Čigovnik. Sem za. Zdravko Dornik. Tudi potrjujem. Ilvo Gros. Z veseljem potrjujem. Tamo Januška. Za Koroško. Niko Erkolar. Niko. Sem za, močno. Albert Kotnik. Za. Zdravko Krajnc. Sem za. Zvonka Marhat. Da.
Franjo Murko. Za. Franc Pečunik. Za. Jani Potočnik. Ne glasujem. Dr. Peter Pungartnik. Za. Boris Rej. Za. Danica Repas. Za. Jan Rigelnik. Za. Simon Smolak. Za. Branko Smrtnik. Za. Martina Šisernik. Za. Urška Štumfl-Prevorčič. Za. Vinko Vrčkovnik. Potrjujem. Pa Marjan Žvikar. Za. Tako, sklep je z veliko večino potrjen, to pomeni, da tudi vam naprej pripravljavcem posredujemo ta pisni sklep, seveda pa si želimo, no, da bomo pri pripravi zakonodaje še naprej aktivno vključeni, ker je to živa materija, pa verjetno še kakšno vprašanje se bi porajalo na naši strani, kot tudi na vaši strani, in da sprotno preverjamo, kakšna so stališča, se pravi, lokalne skupnosti, pripravljavcev in pa tudi države. Iskrena hvala vsem poročevalcem, predsedniku državnega sveta, državnemu svetniku in pa vsem predstavnikom iz državnega sveta. Lepa hvala, pa bom rekel, veliko uspehov pri načrtovanju pokrajin v Republiki Slovenije. Hvala lepa in lep večer. Srečno v koroško pokrajino. Nasvidenje. Lepa, lepa zdrav. Hvala lepa. Predlagam pa, da gremo na naslednjo točko. To pa je točka številka 2, osnutek lokalnega programa kulture Mestne občine Slovenj Grade za obdobje 21 do 24. Pa bi tu prosil gospoda Sagmajstra, da nam poda uvod k tej točki. Gospod Darko Sagmajster, prosim. Ja, mora ne gre za tako usodno vprašanje, kot je bilo to, katerega smo zelo ste obravnavali oziroma smo ga poslušali. Gre pa vsem za pomembno zadevo. Spomnite se, da smo imeli lokalni program za kulturo za obdobje 2014 do 2017. To pomeni, da je zdaj bilo kar eno prazno obdobje, ko smo bili brez strateškega dokumenta na področju kulture. Zato je bil skrajni čas, da smo se mi dejansko lotili priprave dokumenta, katerega upam, da zdaj vidite tudi na svojih monitorjih, gre za lokalni program kulture Mestne občine Slovenj Gradec za obdobje od leta 2021 do leta 2024. To obdobje štirih let predpisuje ZUIK, zakon o uresničevanju javnega interesa v kulturi, ki je dejansko izhodišče oziroma temeljni zakon na tem področju. Kultura je seveda izjemno pomembna za izboljšanje naše kakovosti življenja. Predsednik državnega sveta, gospod Kohce, je govoril, da nas emocije ločijo od živali in te naše emocije, ta naša različnost od ostalih živih bitij se kaže tudi v kulturi, torej v snovanju, v iskanju ciljev na področju našega kulturnega udejstvovanja. In seveda je mesto Slovenj Gradec in mestna občina Slovenj Gradec že v preteklih letih ogromno naredila pri dvigu zavesti tem, kaj kultura pomeni za razvoj slehernega posameznika, za družbo kot celoto. Mestna občina Slovenj Gradec je definitivno ena od tistih občin Sloveniji, ki prednjači na področju kulture. Faze nastanka tega lokalnega programa za kulturo so seveda kar mnogotere. Potreba po oblikovanju se seveda je kazala že dolgo nazaj, tudi nekateri občinski svetniki ste to praznino na tem področju večkrat izpostavljali. In sam postopek se je začel 2.12.2019, ko je župan imenoval komisijo za pripravo lokalnega programa za kulturo, v kateri smo bili gospod Franjo Murko, gospod Niko R. Kolar, gospa Martina Šisernik, podžupanja zadolžena za družbene dejavnosti, kolegici iz občinske uprave Alja Primožič in Valerija Pricman ter jaz. Potem pač na sestankih te komisije sem jaz prevzel vlogo predsednika. Moram pa seveda takoj poudariti, dolgo je trajalo, ampak težava je bila v tem, da se pač zaradi COVID-a niso mogli redno sestajati, pomenkovati, narediti neke strategije za pripravo te strategije in seveda ni bilo toliko enostavno, kot je bilo nekih bolj normalnih časih.
Ampak to je zdaj mimo. Program je pred vami. Začenjamo morda bolj poljudno z opisom Slovenjgradca v Koroški regiji, morda z nekaterimi bolj torej, faktivnim obravnavanjem naše regije in naše občine. Ampak mislim, da gre tudi tu za podatke, ki jih neka strategija pač mora vsebovati. Potem pa je seveda tu kultura v Slovenjgradcu, tista, ki prevzame pobudo. V samem programu se morda nekatere stvari ponavljajo, zato ker so obravnavane z različnih zornih kotov. Najprej obravnavamo nosilce javnega interesa z področja kulture, ki smo jih tudi nekako razvrstili po pomembnosti. Najpomembnejša je zanesljivo Koroška galerija likovnih umetnosti kot regijska ustanova, kot ena od ustanov, ki je potrovala tudi nastanku mestne občine Slovenjgradec in seveda kot ustanova, na katero smo še zlasti ponosni. Sledi ji še ena regijska ustanova, to je Koroški pokrajinski muzej, potem knjižnica, potem kulturni dom, pa glasbena šola Slovenjgradec in končno mladinski kulturni center, tisti, ki se ukvarja z določenimi svojimi subkulturnimi predvsem subkulturnimi aktivnostmi. Prve štiri nosilce, ki sem jih naštel, direktore teh ustanov, smo tudi seveda pozvali, da so prispevali svoj prispevek k temu lokalnemu programu, da so pa svojo vizijo, svoja poslanstva, pa predvsem cilje in ukrepe za dosego teh ciljev navedli in nam s tem omogočali, da govorimo dejansko o lokalnem programu, ki je približan že samim nosilcem izvajanja. Potem je tu nevladni sektor in ljubiteljska kultura, ki se kaže na nivoju Zveze kulturnih društev, javnega sklada za kulturne dejavnosti in njegove enote v Slovenjgradcu, pa potem nevladnih organizacij in različnih društev, ter končno samostojnih umetnikov. Zdaj moram priznati, da mi nismo povabili k sodelovanju vseh društev, da bi pač dali svoje vizije, da bi navedli opise svojega delovanja, zakaj je najenostavno teh društev preveč. In tudi časovno bi zadeva toliko podaljšala, da zaenkrat v tej fazi se za to nismo odločili. Smo pa pozvali preko koordinatorja gospoda Gangla nekaj nevladnih organizacij, gre za tako imenovano neodvisno kulturo, da podajo naštete parametre. Zdaj, odziv, moram priznati, je bil nekoliko bolj skromen, kot smo pričakovali, ampak kar smo dobili, smo poskušali vključiti v program, ki je pred vami. Potem imamo seveda področje javnega interesa na področju kulturne ustvarjalnosti. Zdaj pridemo do tega dupliranja, govorimo o vizualni umetnosti še enkrat, prej smo omenjali z vidika nosilca, galerije, zdaj govorimo o vizualni umetnosti na splošno. O prizoritveni, glasbeni, filmski umetnosti, bralni kulturi in končno medijskih praksah. Potem v programu najdemo tudi opis kulturne dediščine, kulturnega turizma kot izjemno pomembne gospodarske dejavnosti. Tu se ta strategija povezuje z naslednjo, ki jo boste obravnavali, to bo strategija turizma. Pa kreativna industrija kot področje, kjer se umetnost in kultura srečujeta z bolj vsakdanjim pristopom k svetu. Javna infrastruktura za udejanjanje kulture je seveda tista, ki morda terja še posebno pozornost. Navedli smo obstoječo infrastrukturo in definirali tudi nabor, kakšno infrastrukturo si želimo čez 4 leta, ko se bo izteklo obdobje tega lokalnega programa. Noter naletimo tudi na razne podporne aktivnosti, kot so informiranje, zaposlovanje in izobraževanje, razvoj občinstva, vzgoja, zelo pomembno, pomoč pri črpanju evropskih sredstev, kjer se vplete tudi regionalna mreža na Koroškem. Seveda je lokalni program za kulturo primeren, da najdemo noter tudi odnos mestne občine Slovenjgradec do kulture, ki se kaže v deležu sredstev za kulturo v našem proračunu. Kot vidite, ne, ta delež znaša
od 4 do 6%. V letu 2020 je zelo padel, ampak to zato, ker je, ne zato, ker je bil absolutno nižji, absolutnih zneskih je višji, ampak zato, ker je pač proračun toliko višji. Kar se tiče financiranja, smo navedli, kakšne so oblike financiranja zavodov, kakšne so oblike financiranja ljubiteljske kulture in nevladnega sektorja z pomočjo mehanizma razpisov, ki jih mestna občina objavlja. Teh razpisov, kot vidite, je kar nekaj in omogočajo, da kultura zaživi. Nismo mogli seveda brez enega poglavja, ki je neljubo, ne? Ampak naj se ve, da se je ta lokalni program za kulturo pripravljal v letih, ki jih je, žal, zdaj moramo govoriti, že v dvojini zaznamovala epidemija COVID-a, ki seveda zelo vpliva tudi na kulturne aktivnosti, na udejstvovanje in upajmo, da ko bomo pripravljali nov program čez 4 leta, da bo to samo še oddaljen spomin. No, potem pa pridemo do prilog. V vsakem poglavju smo zbrali cilje in ukrepe za dosego teh ciljev. Zdaj v prilogi na koncu pač se ti cilji, so ti cilji zbrani, zbrani so ukrepi in čez 4 leta oziroma že prej seveda bomo delali monitoringe, ne, presojali, kaj smo dosegli, kateremu cilju moramo še posebej posvetiti pozornost, da ga bomo dosegli, čez 4 leta pa upamo, da bo kljukic pri ciljih čim več. V prilogi lahko najdete tudi seznam vseh kulturnih društev in nevladnih organizacij, ter seznam kulturnih spomenikov, ki se označujejo. Takole, zdaj, če nakratko sklenem, lahko rečem, da smo dosegli, mi kot komisija za pripravo, jaz kot tem predsednik menimo, da je tale program dober, kot izhodišče nismo vzeli preobstoječega, predhodnega lokalnega programa za kulturo, zdaj se nam je mora malo preveč tok. Želeli smo, da se res nekako posvetimo lokalnemu okolju in da dosežemo, da določimo cilje, ki bodo merljivi. Če ne drugače, z vidika da ne, realiziran ali ne. Zdaj, ko bo sprejet osnutek te strategije, se bo začela javna obravnava. Pozvali bomo v bistvu vse deležnike kulture, pa tudi javnost, da podajo svoje pripombe. Tako bojo morda lahko tudi tiste nevladne organizacije, ki doslej niso sodelovale, ali pa niso imele niti te možnosti, to možnost dobile. Moram povedati, da so direktori zavodov že reagirali, da so večinoma oziroma pravzaprav enoglasno izrekli pohvale temu programu, kar je tudi nam veliko zadoščenje. Zato bi se jaz zdaj želel zahvaliti vsem članom komisije, ki so tvorno sodelovali, predvsem pa kolegici Ali Primožič, ki je opravila največje delo pri pripravi tega dokumenta. Imamo izhodišče, da bomo dobro delali, imamo izhodišče tudi za nagradnjo, da bo naslednji, čez 4 leta programa, ne, še boljši, morda se bomo posvetili poslanstvu in vizijam posameznih, zlasti večjih društev. Skratka, da bomo potem že dobili en lokalni program za kulturo, ki bo v sami slovenski špici, če to že ni. Vsekakor imamo pa že zdaj program, ki nam omogoča, da če vas zanima, katera je bila prva cerkev na svetu posvečena sveti Elizabeti, lahko greste gledati v Wikipedijo, lahko pa v roke vzamete naš lokalni program za kulturo. Če vas zanima, kaj je kreativna industrija, lahko greste googlati, lahko vzamete v roko naš lokalni program za kulturo. In če vas zanima, zakaj na galeriji visi napis središče sveta, ni nobene dileme, v roke vzamete naš lokalni program za kulturo. Hvala lepa. Lepa hvala, Darko, to za zelo zanimiv uvod k tej točki, kot vedno. Seveda smo lahko veseli, no, da po nekaj letih pauze vmes med prejšnjim lokalnim programom kulture dobivamo nov lokalni program kulture, ki je, lahko rečem, še boljši, kot je bil prvi. Iskrena hvala vsem, ki ste kakorkoli
pomagali pri pripravi tega osnutka lokalnega, lokalnega koncepta za kulturo, programa za kulturo. Le tega je obravnaval seveda tudi odbor za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti, pa bi prosil predsednika gospoda Kolarja, da pove, kakšno pa stališče odbora. Ja, spoštovani župan, svetnice in svetniki, člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti, smo se na svojem sestanku podrobneje seznanili z osnutkom lokalnega programa kulture mestne občine Slovenjgrad za obdobje 2021-2024. To je strateški dokument kulturne politike, ki opredeljuje javni interes na področju kulture, prioritete občinske kulturne politike, ukrepe, strateške cilje ter kazalce za njihovo uresničevanje v obdobju 2021-2024. Izrekli smo pohvalo, da je dokument pripravljen zelo strokovno in kvalitetno, krati pa izrazili zadovoljstvo, da se le ta lahko tudi dopolnjuje. Nadalje smo bili enotnega mnenja, da so navedeni cilji dobro načrtovani za vsa področja kulture. Oblikovati pa bo potreba strokovno skupino, ki bo spremljala njihovo izvajanje. Zavedamo se, da je uresničitev teh ciljev odvisna od finančnih sredstev, ki jih bo mestna občina sposobna zagotavljati v proračunih za prihodnja leta. Ključno s pridobivanjem državnih sredstev in sredstev iz Evropskega kohezijskega sklada. Člani odbora smo odlok osnutka lokalnega programa kulture mestne občine Slovenjgradec podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenjgradec predlagamo, da ga sprejme. Hvala lepa. Hvala, to je še mnenje odbora. Zdaj pa dajem besedo vam, spoštovane svetnice, svetniki, da povete, na kakšen način se vam zdi, ali je sam program kot takšen dobro zapisan, bi bilo potrebno še karkoli dopolniti, spremeniti, vnes še kak drug cilj. K razpravi ste že prijavljeni, najprej gospod Murko, ki je tudi aktivno sodeloval, prosim, Franjo. Ja, župan, hvala za besedo. Jaz bom zelo kratek tokrat namreč, ker sem res aktivno in kreativno sodeloval pri nastajanju tega dokumenta. Ne bi veliko več kaj dodajal. Rad bi pa pohvalil gospoda Zagmajstra za tako njegovo všečno vizualno predstavitev, kot on vedno zna. In jaz sem mu že nekajkrat rekel, ko ima on predstavitev, da ne to vizualno predstavitev nam svetniku tudi pošlje, ker si veliko lažje predstavljamo in veliko lažje dojamemo vsebino. Je pa res in ga razumem, da pa moramo, če bomo samo to vizualno zadevo gledali, se ne bomo poglobili v vsebino. Naša naloga pa je, da se poglobimo tudi v vsebino dokumentov. Zato je prav, da to vizualno, bi rekel, predstavitev naknadno dobimo. To bi jaz samo dodal, drugače pa res se moram zahvaliti vsem, ki so pomagali pri tem sestavi tega dokumenta. In jaz mislim, da se bojo moje kolegice in kolegi, svetnice in svetniki strinjali, da imamo po dolgem času en dober dokument, ki res izkazuje zelo bogato kulturo naše mestne občine. Hvala. Hvala. Res prosim, sami razpravi, da ste kratki in pa konkretni, kar se tiče same vsebine dokumenta, da bomo čim bolj hitro pregledali, pa čim bolj konstruktivni pri sami razpravi. Naprej je prijavljen dr. Pungartnik, prosim. Hvala lepo za besedo, gospod župan. Najprej moram tudi jaz reči se pohvalno zvezi s predstavitvijo. Drugače pa jaz mislim, da na ta način, ko dobivamo danes ta osnutek lokalnega programa kulture, izpolnjujemo neko vrzel, ki je v tem obdobju praktično smo bili brez tega programa in se mi zdi, da je bil ta sam pristop ideje in tako naprej izjemno pomembnega. Drugače zvedi samega je gradivo, moram reči, da je standardno kvalitetno izdelan, v bistvu vse to, kar neka strategija oziroma tako pomembni dokument mora imeti od poslanstva, vizije in ciljev, da je ta skupina delovna, ki je gospod Darko omenil, upravila resnično eno zahtevno in uspešno delo. Tako da je v bistvu ta sam program osnutek pripravljen na kvalitetno in predvsem pa uporabno. Vete, to je strateški dokument, ki se bo vsako leto ali pa najpozneje, jaz osebno razmišljam, da bi bilo smiselno namesto na koncu tega obdobja, da bi se vsako leto pregledovali realizacije oziroma doseganje ciljev,
ker se tudi vsako leto praktično pojavi ti operativni do segmenti ciljev in ostalo v občinskem proračunu in v bistvu vseh ostalih finančnih pokazateljih in vsebinskih in vsega ostalega. To se pravi, na nek način se mi zdi, da je smiselno to letno, da se ta skupina nekak dobi in da to mestni svet obravnava na enem, na eni posebni točki. Drugač pa, kot sem že vodoma rekel, ta dokument je strateški dokument, ni samo namenjen samo za nas, ki smo mestni svetniki oziroma ta ožji del, je zdaj za vse občanke in občane in tudi za zainteresirane javnosti. Vsi ti segmenti, ki tvorijo, da je naše mesto, mesto glasnik miru, dejansko tudi kulturno mesto, izjemno pomembno, da se imamo take dokumente, da na nek način vemo, kje smo, kam hočemo, imamo za vse za zastavljene cilje. Bi pa upozoril samo na seznam kulturnih spomenikov, to pa to delovno skupino oziroma vsi tisti, ki se ukvarjate s tem področjem, naj bo to živa materija. Vete, ker v bistvu noter je, je kar vrsto teh navedenih, ampak verjemite v sodelovanju v javnih razpravah in tako naprej se bo zagotovo še pojavilo, kak je dodatni spomenik, ki je nujno potrebno oziroma je smiselno, da ga tudi dolgoročno določimo v te kulturne spomenike. Drugač pa ne zaključim se povzetko, dokument je uporaben, v bistvu to gradivo je resnično v bistvu zahtevalo neko delo, ki so ga posamezniki upravljali, za kar jim zrekam pohvale pa čestitke. Je pa to seveda uporabno za naše mesto, za mestno občino v prihodnje. Hvala lepa. Hvala. Naprej, gospod Tarej, prosim. Hvala lepa. Program seveda cel dokument pripravljen pozorno, predstavitev odlična. Iz tega dokumenta vsem jasno, kje smo, kam gremo in kaj bomo. Tako da jaz bom ta predlog, torej osnutek podprl. Seveda pa pričakujem, da ga bomo v naslednjih letih v tem obdobju, za katerega je opredeljen, tudi pregledovali, preverili, kot je že bilo rečeno, in da ga bomo dopolnjevali, ker je to živ dokument. Čestitam, ga podpiram. Hvala. Hvala. Naprej še gospod Potočnik. Hvala, župan. Kratek. Naša občina že vse obdobje, torej tradicionalno, posveča kulturi veliko pozornost in tudi primerna finančna sredstva za razliko od naše države in trenutne oblasti. In kot drugi pred menoj, tudi jaz pohvalil skupino, ki je to strategijo pripravljala, je bila res potrebna in je dobro izhodišče. Imel bi pa samo eno čisto konkretno vprašanje, ker v predstavitvi, kot tudi v gradivu športa, sem zasledil opis kulturne, oziroma celo video je bil slika kulturna dediščina grad Vodriš. Ali v tej strategiji predvidevate, oziroma kaj predvidevate za to kulturno zapuščino? Kakšne namene ima občina z njo? Če ste kaj razmišljali v tej smeri. Hvala za odgovor. Hvala. Naprej, gospa Šisernik. Župan, hvala za besedo. Vsem lep pozdrav. Tudi jaz se pridružujem vsem, bi rekla, zadovoljstvo, pohvalam izraženim že tudi na odboru in na kolegiju in tu predhodni kolegi razpravljajo v tej smeri. Tudi jaz se pridružujem čestitkam predvsem vodenju gospodu Zagmajstru, vodenju delovne skupine in seveda Alji Primožič, sekretarki za kulturo, ki je te stvari spravila v tako obliko, ki je sprejemljiva in zelo dobro pripravljena. To pred sabo imamo strateško podlago analize stanja in dosedanje ureditve na področju kulture in ustvarjalnosti v naši mestni občini.
ter dodajamo razvojne opredelitve javnega interesa. Vesela sem, da živim, delujem v občini, ki prepoznava in ceni kulturne ustvarjalce skozi vso zgodovino, ki delovanje kulture razvija do nivoja, ko lahko samozavestno trdimo, da smo pred vsemi blestečimi podeljenimi nam nazivi, predvsem mesto kulture, ponosni na kulturo z vsemi ustvarjalci v preteklosti in zdajšnjimi ustvarjalci, z vsemi imenitnimi ustanovami. Temelje imamo dobre in preteklo dediščino ustvarjalcev, zato se še bolj zavedamo odgovornosti ohranitve in nadgradnje kulture, kulture za vse. Dobro postavljamo strateške okvire in cilje za dviganje zavesti v pomenu kulture, podporo vsega umetniškega ustvarjanja in izkoriščanja potencijalov kulture, inovativnosti, ustvarjalnosti in kreativnosti. Dobro si podajamo roko s turizmom, gospodarstvom in trajnostnim razvojem. S temi usmeritvami želimo čim bolje izkoristiti moč kulture za blaginjo in izobrazbo, krepitev medobčinskega, državnega in mednarodnega sodelovanja. Želim, da akterji, ustvarjalci kulture z enako ali še večjo aktivnostjo ustvarjajo in nas opozarjajo na uresničevanje ciljev tega pomembnega dokumenta, lokalnega programa za kulturo za obdobje 2021-2024. Hvala. Hvala lepa, pa naprej še gospod Žvikart. Ja, lep pozdrav, gospod župan, hvala za besedo, pozdravljeni svetniki in svetnice. Kot je bilo tole vse izpostavljeno, jaz mislim prej prejšnja vrsta, ampak je bilo že vse že povedano, bi pa res pohvalil pripravljavce, kar sem tudi že rekel na odboru, pa res se zahvaljujem za tole izčrpno vas poročilo, kar je zdaj naredil gospod Darko, teda, da bi preč dogovezal, pa kar je bilo vse dejano, teda hvala lepa za besedo. Lepa hvala, še gospod Jarnoška, prosim. Lep pozdrav, se upravičujem. Vse skupaj lep pozdrav, zelo na kratko pohvale pripravljavcem, pohvale strategiji, ki je zelo povezana z vsemi, kot je že podžupanja povedala, tudi ostalimi strategijami, ki se bo še danes sprejemali, govorim tako o turizmu, govorim tudi o strategiji za Pohorje, pa ob tej priliki, glede na to, da je to stvar kulture, vsi smo bili zelo deležni ene virtualne proslave in bi ob tej priliki želel čestitati prav vsem nagrajencem. Enega danes imamo tudi na, bom rekel, zraven Dušana Stojanoviča in prav vsem bi čestital za zaslužene prejete nagrade in plakete. Hvala. Hvala, ker nas je gospod Janoš, ko moč malo prehitel. Jaz pa kar izkoristil priložnost, ker je z nami tudi predsednik komisije za podelitev Bernekerjevih odličij, gospod Breznik Andrej. Glede na to, da je bila že izpostavljena, moče pa tudi prav, da pri tej točki povemo, kdo so letošnji dobitniki Bernekerjevih odličij. Prosim, gospod Andrej Breznik. Ja, gospod župan, hvala za besedo. Lep pozdrav, kolegice svetnice, kolegi svetniki. Naša komisija je se sestala v mesecu januarju, koncu 27. januarja in na predloge za Bernekerjeve plakete smo imeli 10 predlogov. Takrat na komisiji smo vse te predloge temeljito prediskutirali in ugotavljamo, da so vsi, ki so bili predlagani, bi si zaslužili, ampak na žalost mi moramo pač najboljše med temi izbrati in smo se med vsemi, ki so bili, mogoče je prav, da preberemo vseh 10 predlaganih kandidatov, da bo javnost seznanjena, kateri so bili predlogi. In sicer kot prvi je bil predlagan ansambl Voranšek, predlagala ga je Vaška skupnost Stari trg,
kot drugi je bilo predlagano društvo ustvarjalca Detail, predlagatelj je bila Koroška galerija likovnih umetnosti, kulturno društvo Slovengradec, kulturno-etnološko društvo Dežela Škrato in pa javni zavod Spotur. Kot tretji predlog je bila predlagana Vivjana Rogina, predlagatelj je bila mestna četrt Polje. Kot četrti predlagatelj je bil Ivan Rus, predlagatelji pa so bili Aktiv invalidov Pameče Troblje, Mirko Osojnik, Danica Gašper, društvo diabetikov Polški Slovengradec, planinsko društvo Bricnik Muta, uredništvo Viharnik, slovensko društvo Hospic, Helena Ratovnik Klevš, kulturno društvo Pameče Troblje, Ajda Prislan, Marjana Vončina, medgeneracijsko društvo Lučka in pa Erika Breznik. Kot peti kandidat je bila predlagana Tanja Klančnik, predlagatelj pa je bila Vaška skupnost Podgorje. Kot šesti kandidat je bil predlagan gospod Marjan Pungartnik, predlagatelji so bili Vaška skupnost Legen in pa turistično društvo Legen. Kot sedmi kandidat je bil predlagan Blaž Hriberšek, predlagatelji so bili Vaška skupnost Miklavž. Kot osmi so bile ljudske pevke Lastovke, predlagatelji so bili Vaška skupnost Turiška vas in pa društvo invalidov Slovengradec. Kot deveti kandidati so bili predlagani Koroški pokrajinski muzej, rojstna hiša Huga Wolfa. Predlagatelj pa je bila Maja Kastratevik in pa mešani komorni zbor Karintija Kantat. In kot deseti kandidat je bil predlagan Dušan Stojanovič, predlagatelji pa so bili Koroški radio in pa Koroški deželni teater. Naša komisija je, kot sem že prej omenil, vse to prediskutirala in smo pač izbrali tri in bom prebral tri nagrajence izmed teh, ko smo jih izbrali. Vivjana Rogina, kot drugi društvo ustvarjalcev Detail in pa kot tretji Dušan Stojanovič. In v imenu naše komisije vsem trem čestitke tudi v mojem imenu. Moram pa povedati tudi, da smo prejeli dva predloga za, sam sekundo. Zavrčujem, dva predloga za Brnekerjev nagrado za leto 2021. Kot prvo je bilo predlagano kulturno društvo Slovengradec, predlagatelji pa so bili društvo ljubiteljev knjig Meškova Bukvarna, knjižnica Ksaverja Meška, Meškova Slovengradec, društvo ustvarjalcev Detail in pa glasbena šola Slovengradec. Kot drugi kandidati pa so bili moški pevski zbor Frank Saver Meško, predlagatelj pa je bila Vaška skupnost Sele Vrhe. In tudi tu smo seveda podiskutirali in se pogovorili in smo prišli do zaključka, da je letošnji nagrajenec Brnekerjeve nagrade kulturno društvo Slovengradec in tudi kulturnemu društvu Slovengradec v imenu komisije in v svojem imenu čestitke. Hvala lepa, toliko gospod Župan. Tako, hvala. Slišali smo še poročilo predsednika komisije za podelitev Brnekerjevih odličij. To so najvišja odličja na področju kulture, ki jih naša mestna občina kot taka podeljuje. Seveda, če bile normalne razmere, ne bi bilo te epidemije, bi na predvečer kulturnega praznika, kot je bila že neka ustaljena praksa, tudi uživo izvedli to proslavo in se jim tudi uživo zahvalili s podelitvijo priznanj in pa, oziroma plaket in pa nagrade. Pa vendarle smo, glede na to, da je prav, da mestna občina kot kulturna prestolnica Koroške naredi eno manjšo, krajšo prireditev, proslavo, predstavitev nagrajencev, posneli en kratek film, približno pol ure dolg, ki ste se ga lahko ogledali na predvečer ob 18. uri na vseh kanalih YouTube-u naše mestne občine in tudi na Koroški televiziji. Če še kdo ni pogledal, je film še vedno dostopen, kjer so natančno predstavljeni vsi ti nagrajenci. In res je imela letos komisija kot takšna izredno težko delo, glede na to, da so vsi kandidati takšni, ki si dejansko zaslužijo to najvišje priznanje, ampak na žalost lahko izberemo le 3+1 in verjamem, da smo podelili to v prave roke, za kar se tudi jaz še enkrat pridružujem
čestitkam. Verjamem, da bo to le še spodbuda za še bolj učinkovito njihovo udejstvovanje na področju kulture in da nas bodo še naprej, ne glede na to, da jih ne bi to uspavalo, ampak zgolj spodbudilo, še naprej razveseljevali, navduševali z svojim kulturnim udejstovanjem v naši mestni občini. Tako da iskrene čestitke, dejansko bom rekel kar v imenu vseh občank in pa občanov, v imenu vseh svetnic in pa svetnikov mestne občine Slovenj Gradec. Zdaj pa lahko gremo nazaj k točki, to je se pravi lokalni program kulture. Jaz mislim, da smo tu bolj kot ne izčrpali vprašanja. Vidimo, da imamo res en dober dokument pred nami, seveda pa ta dokument kot tak nima nobenega pomena, če kot tak tudi ne bo realiziran, kar smo si nekako zadali v tem dokumentu, če smo ga pripravili samo zato, da ga sprejmemo, postavimo na police, ne bo imel res nobenega pomena in zato je prav, da delam dotletne evaluacije tega dokumenta, kjer ugotavljamo, ali smo izpolnili vse te zadane naloge, ki smo si jih zadali. Bilo je kar nekaj vprašanj, verjetno bo še tudi Darko oziroma pobud Darko še kaj dodal, lahko pa jaz sem povem glede Vodriža, kar je bilo vprašanje, da gre za spomenik državnega pomena v državni lasti je in jaz srčno upam, no, da se bodo tudi našla neka sredstva še za kakšno novo adaptacijo, je pa v strategiji turizma, ko bomo kasneje poslušali, ko bo tudi direktorca javnega zavoda spod Turg Spalahova predstavljala tudi omenjen, kaj bi pa s tem naredili, se pravi digitalizacija, predstavitev letega oprema z QR kodami za turiste, tako da tudi ni pozabljen kot neka turistična atrakcija v naši občini. Moče še Darko, Sagmajster, še treba kaj dodati? Morda samo to, da najdemo grad Vodriž tudi v gradivu na strani 72. Cilj je ureditev ruševin gradu Vodriž, Pavčkovih bolnišnic z dodanimi elementi digitalizacije, torej s QR kodami, aplikacijo, video, vsebinami, nosilec je spotur. Vsekakor pa se strinjam s gospodom Potočnikom, da te ruševine morda ponujajo še bistveno večjo možnost, kot je zgolj digitalizacija, bomo tudi z direktorjem muzeja, kako rekli o tem. Hvala. Hvala lepa. Jaz mislim, da lahko sklenemo nekako, da smo se seznanili z tem gradivom, z osnutkom, tudi sprejmemo ta osnutek. Na naslednji seji predlagam, da glede na to, da je tudi na naši spletni strani objavljeno to besedilo, kjer tudi zdaj pozivam vse, ki kakorkoli sodelujete na področju kulture, vse druge občanke, občane, da nam podate še svoje predloge k temu dokumentu, katere predloge bo potem tudi ta komisija, ki je pripravljala, oziroma ta ekipa, ki je pripravljala ta osnutek lokalnega programa kulture, obdelala, pregledala, mora biti unesla tudi v sam predlog lokalnega programa kulture in bi ga tudi predstavili še enkrat, seveda, če bodo kakršnekoli spremembe, te spremembe na naslednji seji, ko bi ga tudi v celoti potrdili, se pravi, da bi imeli dokument od marca naprej do leta 2024. Torej, predlagam sprejetje sklepa Mestni svet Mestne občine Slovenj Gradec sprejme osnutek lokalnega programa kulture Mestne občine Slovenj Gradec za leto 2021 do 2024. Pa prosim, če glasujete, Jerneja Bošnik. Potrjujem. Andrej Breznik. Da. Jelena Breznik. Potrjujem. Peter Cesar. Potrjujem. Leja Čegovnik. Potrjujem. Zdravko Dornik. Potrjujem. Ljubo Gros. Za. Samo Janoška. Potrjujem. Niko Erkolar. Sem za. Albert Kotnik. Za. Zdravko Krajnc. Za. Zvonka Marhat. Da. Franjo Murko. Tudi jaz sem za. Franc Pečovnik. Da. Jani Potočnik. Jani. Gani. Sem za, ja. Za. Dr. Peter Pungartnik. Potrjujem. Boris Raj. Za. Danica Repas. Za. Jan Rigelnik. Za. Simon Smolak. Za. Branko Smrtnik. Za.
Martina Šisernik. Potrjujem. Urška Štuncel Prevrčič. Sem za. Vinko Vrškovnik. Potrjujem. Marjan Žvikart. Za. Tako, zdaj pa odrejam 10-minutno pauzo, se dobimo 18.30. Oh my.